Lepo pozdravljeni vsi skupaj, poslušalci in poslušalke. Po dolgem času spet en tak, upava, da ne bo prav predolg podcast. Skupaj s Tadejem Vrboštom sva se usedla, sva se odločila, da bova povedala par stvari, ki so vezane na mojo osebno izkušnjo letošnjo, pa preko katere mislim, da se lahko marsikdo kaj od nje tudi nauči. Torej ne pač laična publika, rekreativci, pa tudi tisti, ki se ukvarjate z ljudmi, s trenerji, kinozologi in tako naprej, bova preko moje poškodbe poskušala par stvari povedati, no, ki niso tako zelo samoumevne marsikomu in ki lahko potem pomagajo marsikomu tudi pri svojem delu ali pa konc koncu tudi kakšnemu športniku, predvsem rekreativcu, ki je zelo aktiven, da mogoče se s tem znanjem oziroma bolj s temi informacijami mora biti izognen kakšni poškodbi. Zakaj sem se odločil, da to zadevo posnamem skupaj s Tadejem? Prvič zatega, ker Tadej tudi ogromen ve, vsak od nas, tudi če delamo skupaj, ima druga znanja, druge uvide, vsak ima svoj način dela. In po drugi strani pa tudi sem s Tadejem sodeloval, v bistvu je bil tudi neke vrste moj trener neke časa, oziroma bo še v nadaljne, ko bo čas za to. In je on mene tudi v bistvu spremljal iz zunanje perspektive, torej ne glede na to, da se jaz ukvarjam s treningom, pa s kinozologijo in tako naprej, ja, lahko imava, tudi če bi imela isto znanje, identično znanje, bi moje gibanje, moje telo oba dojemalo drugače. Torej, jaz samega sebe ne morem videti od zunaj. Ne? Lahko marsikaj poštudiram, posnamem, čutim, ampak drugače je, če grem potem še jaz k sodelavcu, kolegu, trenerju. Spet, tudi če bi imel ista znanja, iste izkušnje, bi me on drugače dojemal. In zato bo v bistvu iz dveh perspektiv poskušala predstaviti mojo izkušnjo, mojo poškodbo letošnjega leta, ki ni bila sicer tako huda. Skratka, poškodoval sem si mečno mišico, bila je neka srednja natrganina, koliko je bilo jakosti, recimo, če bi v teoriji opisal to mojo natrganino. Se je bilo na meji med prvo pa drugo stopnjo. Tam nekje, a ne? Bilo je strgana ta notranja medialna glava gastrocnemiusa, natrgana. Da ne bova rekla strgana. Če bova kdaj rekla strgana, ne misliva tega, no. Natrgana, za tiste, ki ne ve, to je pač notranji del mečne mišice, no, po domače povedano. Kako je prišlo do poškodbe? Tanka ponovat, torej badminton, bilo je v igri badmintona. Zdaj, predno pa dejansko opišem, kako je poškodbe tudi prišlo. Najprej samo oris, tako da približno vemo kontekst, kako je tudi nekako približno lahko do poškodbe tudi prišlo. Zdaj, to se je zgodilo nekaj, bil juni, julij, se ne vem več točno kaj. Julij se mi zdi, da je bil. Na polovice leta. In kar je tukaj pri celi zadevi zanimivo to, da sem jaz mesec do dva meseca, mislim, da dober mesec, pred samo poškodbo bistveno povečal nivo svoje telesne aktivnosti. Dobesedno iz tedna v teden sem progresivno stopnjeval. Zdaj, eden od razlogov, zakaj sem tako konkretno kar naenkrat povečal nivo telesne aktivnosti, je pač imel sem, po domače povedano, energije za izvoz. Zdaj, o razlogih, zakaj sem te energije imel toliko, ne bomo, ker je to neka druga stvar druge debate. Pač dejstvo je bilo, da sem jaz imel energije nenormalno veliko. Bilo je dobesedno, jaz sem lahko, karkoli sem dedel, igral badminton, treniral za moč. Jaz sem bil lahko sposoben, ne vem, dve uri trenirati ali pa igrati badminton do konca, da sem dobesedno komaj se po stopnicah zavlekel nazaj. Istočasno, ko sem bil izmučen, sem čutil nepotešeno željo. Torej, jaz sem isti občutek sem imel, ko greš z navdušenjem trenirati. Torej, nisem se, a veš, ta utrujenost me ni... Te ni odvrnilo. Ne, ja, tako. Kot da bi v bistvu, podovač povedan, se nažrl ko rase, ampak kljub temu, da me v trebuhu že tiši, sem še zmer lačen. No, tako je bilo pri meni, ne. Pač so bili določeni razlogi, zakaj do tega prišlo in ta vrevce energije je trajal, ne, mesec pa pol.
Zdaj, jaz seveda nisem totalno pretiraval. Jaz sem, kakor imam svojega znanja, pa tako naprej sem se še zmer pazil. Ne? Sem, badminton sem igral, potem za moč sem treniral, kaj sem še nekaj sem počel. Nisem pa tekel, ne? To bo pol mogoče še vmes povedala. Torej, nisem pa veliko hodil, kar sem prej bistveno več. Torej, opustil sem sprehode, pa kakršen kol tekno, počasen, hiter, kakršen kol. To bo pol prišla do tega. In potem je prišlo do poškodbe, skratka, bilo je, ne vem, ena partija badmintona in je poškodba, to poškodbe je prišlo, kaj se vem, 20 minut noter v igro, ko sem bil polno ogret, pa tudi približno še ne zmatran. Torej, do tiste točke prideš počasi ogrevanje, pa počasi se uigravaš in tako naprej. In jaz sem bil, dajmo tem reči, maksimalno ogret in spreman za najhujšo akcijo, a ne? Torej, res najboljši feeling možen. Pripravljen na kemital boj. Tako je, ja. Pripravljen na mesarsko klanje, dobro sedno. No, in takrat se je zgodila poškodba. Torej, ni se zgodila na začetku v fazi ogrevanja, ni se zgodila na koncu po uri ali pa uri pa pol igre, ko si že zmučen. Zgodila se poškodba, ko si v vrhuncu v bistvu eksplozivnosti, moči in tako naprej. Pa še če se prav spomni, se pred tem dvoboj imel en teden malo lažjega treninga, oziroma si manj treniral kot prej. Ja, mislim, da je bilo to tako, ja. Prav tisti teden sem imel malo bolj na izi, ja, v primerjavi s prejšnjim mesecem, ja, tako, res je, ja. Vsega je bilo malo bolj na izi, ja. Vadbe za moč in igra pa sploh, mislim, da je bilo vmes slep teden lufta med ta zadnjo partijo badmintona, tako je, ja. To je zdaj tako, ta kontekst bom tle zaključil, da ne bova preveč zafilozofirala. Zdaj pa predno bova šla midva malo razpredati, ker glavna poanta tega podcasta je, da bova midva poskušala preko moje izkušnje malo pokomentirati možne vzroke, zakaj dejansko do poškodbe prišlo in potem seveda na podlagi tega tudi povedati, kako bi se jaz te poškodbe lahko elegantno izognil. Ker bi se lahko izognil glede na znanje, ki ga imam. glede na znanje, ki ga imam, bi se komot lahko izognil. Kljub temu, da sem bil še vedno previden in sploh pri vadbi za moč, sem imel nekaj, sem spoštoval v bistvu, kar se tiče obremenjevanja pa intenzivnosti, sem spoštoval neke tiste klasične principe progresivnosti pa postopnega prilagajanja in tako naprej. Tle nisem šel zdaj na glavo, ne? Ja. Je pa res, da tudi moraš razmišljati, da takrat nisi čutil, da greš na glavo, ne? Ja, točno to. Si imel presežek, ne? Točno to, ja, ja. Evo, no se mogoče se lahko to, ne? Imel sem presežek energije, ki ga nikoli še nisem doživel, mogoče, ker sem bil mulo, jaz ne vem. In se perspektiva se spremeni, a ne? Ti imaš lahko presežek energije in se na sebe drugače čuteš in se v bistvu skala se spremeni. Ja, skala se zamenja. Se intenzivnost treninga dvigne, ti ga pa percepiraš isto intenzivno, kot bi ga, ne vem, en mesec nazaj. Čeprav je bila takrat intenzivnost dost manjša. Je, ali točno pa količino. To, ja, ja. Točno to, ja. Zdaj predem gre naprej. Jaz samo najprej po točkah, ki izpostavim. Možne vzroke, jaz sem si jih zdaj malo na list napisal. Potem mi bo šla pa enega za drugim lepo malo skosa, ne? Okay. Pa bo pa zadeva malo ratala zanimiva. Torej, eden izmed možnih vzrokov, v mojem primeru zdaj govorim, to sem že omenil, visok, oziroma bistveno višji nivo fizične aktivnosti, mesec pa pa pred tem. Ne samo, ja, bomo tle kar pustili. Potem, druga stvar, glede na to, da sem treniral za moč, torej, počepi, deadlifti, spadni koraki, potem za trup je bilo veliko dela, za mišice rok, ramenskega obroča, skratka, celo telo, v tistem mesecu, mesec pa pol, ne vem približno koliko je bilo, ne, sem jaz tudi dejansko ful napredoval, jaz sem lahko praktično iz treninga v trening dvignil več in tako naprej, predvsem iz tedna v teden, kar je potem verjetno pripeljalo do tega, no, neverjetno zihar, ker sem čutil to, moč se mi je zelo hit povečala, kar se, dajmo temu reči, se bom označil kot v tistem stanju, kot da bi bil recimo nek relativen začetnik, ne, v vadbi za moč, ne, nisem bil fizično ful dobro pripravljen, to pomeni, da so prirastki moči na začetku itak hitri. Ne. Hitri, ja. Zdaj, ta hitra moč je bila predvsem na račun centralnega živčnega sistema, torej mišična aktivacija. Ja. Ne.
In to bi bil lahko eden od vzrokov. Torej, jaz sem v moči sicer napredoval, ampak v roku enega meseca se tkiva kot taka, mišice, tetive, ligamenti, kosti, sklepi. Se morfološko ne morajo zadaptirati, primerno temu, koliko pa živčni sistem lahko zraste. Tako. Pogledaj to, da že imaš prej zgodovino treninga, že iz mladih let, pa vsega skupaj. Živčni sistem lahko zelo hitro odreagira, tkivo pa pač nima že fiziološko tak dobri sposobnosti, da bi se adaptiral v roku enega meseca. No. To, kar lahko živčni sistem naredi preklop. Ja. No, se bo mogoče še malo dotaknila. Potem povečanje moči proksimalnih delov telesa, pretežno trupa, medeničnega obroča, stegenskih mišic, rok, ja. Medtem, ko je bilo malo zapuščeno. Primanjkljaj za meča pa stopala, to bova še omenila. Potem seveda logičen vzrok pač sama aktivnost, badminton, ne, pač skrajno eksplozivni gibi, se bo tudi malo mogoče dotaknila lastnosti športa recimo, a ne, če koga zanima. Pa potem na konc koncev, če ne bova predolga, se bova dotaknila tudi tega, na splošno neidealna trenutna biomehanika oziroma statika mojega telesa. Ne. To bova pa razložila, kaj s tem mislim. No, dejansko zdaj v zadnjih nekaj letih pač moja telesna drža ni bila optimalna za take, sploh take napore, kot je badminton. Obremenitve, no. Tako, ne, za take obremenitve. Potem čisto na koncu bo pa še mečkano šla čez moj rehabilitacijski proces, kako smo se to potem tudi elegantno rešili. Tako da, če gremo spet nazaj na začetek, na tole povečanje moči, no, da se malo dotaknemo. Torej, čist grobo gledano, a ne, moč lahko povečamo strani centralnega živčnega sistema, torej mišične aktivacije, pa potem seveda strukturno. Ja, moč načeloma vedno povečamo vsaj z dveh osnovnih vidikov, lahko jih je še več, ampak za čist grobo predstavo. Se pravi, en del je samo mišično tkivo, njegova struktura, potem povezovanje samih mišic med seboj v miofascijalne verige, in na drugi strani potem živčni sistem, ki to vse skup fino regulira in pač daje končno podobo gibanju, velikost, cilj in pa tudi pač samo rekrutacijo oziroma kako se mišice v zaporedju prožijo, kako učinkovito in za kakšno silo. Zdaj, živčni sistem je zelo prilagodljiv oziroma v bistvu najbolj prilagodljiv sistem znotraj telesa, fizičnega telesa, ki lahko odreagira na stimulus v roku nekaj minut, oziroma če gledamo čisto osnovne stimuluse, kot je vidna percepcija, slušna percepcija in podobno, v bistvu odreagira takoj na nivoju milisekund, še pa kaj manj. Medtem, ko sama fiziologija telesa, da se na neki stimulus privadi, tu govorimo zdaj o organskih sistemih, potem hormonih in pa tudi kasneje iz tega pride do tega, da se mišično tkivo zregenerira in ojača. Tu pa govorimo potem že bolj v mesecih in letih. Čisto tako, recimo ena osnovna adaptacija, prva vodna faza treninga je vsaj 2 meseca za nekega začetnika, pa tudi za tistega, ki je bil prej športnik, je včasih še celo več, ravno zaradi tega, ker ima zelo veliki nevrološki potencial, medtem ko pač morfološko tkivo zelo hitro gre v neko stanje nižje kakovosti tkiva, kot pa recimo potencial živčnega sistema. In to je bila tudi ena recimo poglavitnih napak, zakaj je prišlo do same poškodbe. Pa to je dejansko ne sem pri meni, to je verjetno pri marsikom. Tudi sam imam že 20 let, v bistvu več kot 20 let treniram, sem tudi sam imel po povratkih ali pa vmes, ko sem imel obdobje mesec, dva neaktivnosti, pa potem prije spočit na trening in vidiš, da si enako sposoben v tistem trenutku, kot takrat, ko si zaključil s treningi, pa še nekaj svežine imaš, v bistvu živčni sistem je spočit, mišično tkivo pa mogoče, pa vezivna tkiva pa niso več na takem nivoju, kot so bile 2 meseca nazaj, in pač takrat zelo hitro prije do nekih lažjih strukturnih poškodb, kot so nategi ali pa rahle natrganine mišične ali pa vezivnega tkiva oziroma tetiv. Če greva recimo, kar se tiče prilagajanja hitrosti prilagajanja teh glavnih tkiv, kot so mišice, vezivna tkiva, torej fascije tudi, pa potem ligamenti pa tetive. Ja, zdaj, torej, mišica je tista, ki je tudi strukturno gledano verjetno najhitreje se
transformiral v primerjavi zdaj, če gledamo štetivo. Ja, če gledamo v primerjavi štetivo, pa tudi mogoče z določenim organi je mišica hitreje odzivna, kar se tiče njene rasti pa regeneracije, kot pa sama štetiva. Se tudi, če ima kdo poškodbe, izkušnje s poškodbami, mišica se lahko zregenerira v primerni obravnavi znotraj 3 tednov enega meseca, če je lažja poškodba, medtem kot tetiva, tudi pri lažjih poškodbah lahko traja mesece, da se vse skupaj pozdravi. Pa zdaj, ko sva pri temu, a ne, pri meni je bilo zanimivo, pri poškodbi, meni je občutek za tiste, ki tega, jaz sem prvič tako poškodbo to doživel, in ko se mi je zgodila, občutki so različni, a ne? Eni pravijo, poročajo o, to boš mogoče še ti bolj vedel, kaj si iz atletke, to, kar recimo eni poročajo, da jih zapeče, potem eni poročajo, to je bil moj primer, mene ni nič zapekal, mene je tak občutek bil, kada bi se recimo, badminton lopar, vsi vemo, koliko je lahak, a ne? In jaz, mene je ruknil, glih, ko sem tekel nazaj, z žogca šla čez in jaz sem tekel vzvratno, in jaz sem zamahnil z loparjem, da bom smeš žogco udaril. In v tistem, ko v bistvu mene je ruknil v nogo, ki je bila v tistem trenutku v zraku, vsaj jaz mislim, da je bilo tako, no, lahko da ni bilo, a ne? Jaz mislim, da je bila moja noga v zraku in jaz sem imel tak občutek, kot da bi se s tistim loparjem zadej šel toliko daleč nazaj, da bi se z njim udaril po meči, a ne? Nežno udaril, to ni bilo veliko, tak, ne? In potem v tistem, praktično desetinko zatem, me je krč zagrabil v to mišico in ko sem stopil dol, sem pač padel po tleh. Mene ni nič zapekal, niti zabolel me ni, mene je pač krč dobesedno. Isti, čist isti občutek, kada me na hiter orang v stotinki krč zagrabil. A ne? Ampak, ker vem, da to se dogaja, ne, sem takoj vedel, aha, to ni sam krč, to je lahko nekaj drugega. A ne? Vsaj na tek je lahko... Vsaj na tek, recimo. A ne? To tudi zanimivo je bilo pri tebi, da taki tip občutka se ponovadi pojavlja pri soleusu, ki je bolj ravnotežna mišica. In se pač ta pekoč občutek, ali pa, ko da se dotakne nečesa, zgodi takrat, ko je mišica na nek način pretrujena zaradi pretiranega vzpostavljanja ravnotežja nonstop, medtem ko za gastrocnemi so pa bolj značilne tiste zadeve, ko naenkrat začutiš, ko da te nekaj prereže, pa konkretno v trenutku zapeče, pa steče, ko da te nekaj strese, ko da steče električni tok čez mišico, ker to se pa ne dogaja pri hitrih gibih, sploh kar se tiče gastrocnemiusa. Tem, ko soleus je malo bolj, bolj občutljiv na te zadeve, ko je sama vzdržljivost mišice vprašljiva ali pa je v bistvu njena koaktivacija večino časa gibanja prevelika. To je že iz tega, kaj si ti povedal, pa kak si občutil, je bilo zanimivo, da je v bistvu bil potem gastrocnemius, ker jaz sem prvo, ko si rekel, bolj posumil na soleus kot pa gastrocnemius. Je pa pol bila seveda lokacija, pa koliko je to površinsko bolelo, pol se bolj izkazalo, da vleče na gastrocnemius. Pa i tak potem si še ultrazvok naredil. Ne, pol ga nisem. Pol ga nisem. Ja. Najprej, glih tisto obdobje je bilo, ko so bili čisto vsi zdravniki na, ja, na dopustih. Ne? Ja. In nisem dobil, no deva še to, no, moment, mi grede, jaz sem takrat natrgal, potem jaz sem valjda še... V 10 minutah sem tudi klical, sem rekel, če bom njega dobil, bom od njega dobil najhitrejše na sveta. Ne? Jaz sem sicer predvideval, pa tako naprej sem tudi poklical. V glavnem, mene je tudi seveda zanimalo najprej to, ne? A se splača iti na ultrazvok zadevo pogledati čim prej, pa dejdeva mogoče to, kaj ti misliš, aj se splača, recimo, če je neka taka poškodba, če imaš seveda možnost, ne? Iti samo plačniško ali pa kakorkoli, a se splača to takoj v prvih dneh ali potem počakati nekaj časa, da se dejansko kaj vidi, ker to je verjetno ultrazvok ni tako enostavno brtne. Ja, načeloma, koliko imam jaz izkušnje, pa sem tudi imel že kako mišično poškodbo, je ponovadi bil na svet, da ne iti takoj tisti dan še na ultrazvok ali pa takoj naslednji dan, ampak komaj pa enem tednu nekje, da takrat bi se na tkivo najboljše videlo, kaj se pač dogaja. Sicer to je že bilo par let nazaj, moče za kaj tehnologija napredovala, ampak koliko imam izkušnje, pa koliko se športniki pogovarjamo, načeloma en teden po poškodbi takrat zna dobro zdiagnosticirati, kaj točno je za mišica. Kaj pa recimo potem 2, 3, 4 tedne pa že pozno verjetno? Tista pa že malo pozno, ker se zadeva dost hitro zaraste lahko, če ni huda ruptura, in pač špekuliraš, če je brazgotina nastala ob tej poškodbi ali mogoče že odprej,
tudi odvisno, kako se zaraste, včasih se zelo fino zaraste, pa se stvar niti ne vidi tako hudo, kot je mogoče bilo takrat, ko se je zgodilo. Uh-huh. Tako da ne predolgo čaka, če ne gre stanje na boljše v roku enega tedna do 14 dni, v tem okviru se splača še potem ultrazvuk narediti, da pač lahko rehabilitacija se primerno izvede, uh-huh. oziroma s primernimi vami postopki, pa da tudi sam veš, ko si lahko dovoliš nekaj gibanja, kot je hoja, ali pa tudi se mogoče tek. Uh-huh. Ja, ker res je imel pač glih to smolo, ne, da sem se, ja pa zdaj, mislim, da zdaj pa zdaj vem, kdaj je to bilo, to je bil v prvi teden avgusta, se meni zdi. Uh-huh. To pa zdaj zato spomnil, ker nisem prišel do nobenega ultrazvoka potem, ne. Jaz sem preklical po moje celo Slovenijo. Sem rekel, grem samo plačniško, pa niti ne toliko zaradi samega sebe, zaradi poškodbe, ker smo kar približno vedeli, koliko je ura. Ja. Zanimalo me je predvsem iz našega stališča strokovnega, tako da vidimo, kako to zgleda, čist tako iz firbca, ker je pač, ne vem, takoj, ker sem zvedel, da poškodba ni huda, ne, sem že v roku enega dneva dobil, no, ok, super, poškodbo imam, zdaj bom pa na sebe ploh testiral, ne. Pač, to smo pač mi, ne. Ja, takrat, ko veš, da zadeva neglih, ne, kritična, da se nisem cele mišice utrgal dol, ne. Pa sem klical, pa nisem dobil, no. Dejansko je bilo vse, ali so bili zasedeni, ali so bili pa po dopustih, no. In pol nisem šel na ultrazvok. To je pri nam tudi vedno zanimivo, če je kjer iz naše stroke, pa da kak je problem. Je pol vedno zanimivo pogledati, kaj je bilo, pa kako se je zgodilo, pa pol debatirati, pa je še zelo, je super, da še imaš neki objektivn podatek, tako kot je recimo dobro upravljen ultrazvok. Da lahko točno razdelamo, kaj se je zgodilo in kaj smo vrejo program naredili. Včasih smo prohecni, če se kdo iz naše ekipe kaj poškoduje ali pa kaj, ali pa koga kaj rukne. Glih včeraj, ne vem, če veš, je Urško ruknel, ne, dva dni nazaj je ruknel tle, zagrabil v križ, pa v rit noter, pa tako, pa mi je, ono, pa ti javi, ti pa to sem zgodil. Najprej prašaš, a si v redu, koliko je hudo, pa kar, takoj, ko vidiš, da zadeva ni tako huda, rečeš, yes, dajmo zdaj nekaj probat noga. Imaš poskušnega zajčka, ne? Mladi kinezijologi. Ja. No, se tada je bolj ekstremen v temu, ne? Kaj si ti vse na sebi probal, pa na svojemu bratu verjetno noš nikoli povedal. Da se me pa dobil. Ja, verjamem. Jaz so bili doma kar poskusni zajčki včasih. Ja, ampak nisem jaz nastavil, da bilo treba reševati se sami po skrivi. Nisi nastavil žokce, pa da se je strgal nekaj. Ja. Ja, tako je. Ok, zdaj, čak, še tole me zanima, še ta občutek, a tisto občutek pri natrganju mišice, ko imajo pa eni dejansko občutek, pravno, da se ti nekaj utrgano, a to je pa že pri resnih strganinah verjetno, a ne? Kaj eni poročajo tudi v takih občutkih? Sam na srečo tega nisem nikoli doživel, ampak ja, verjetno, ker tudi če kdo ima taki občutek, pa da se takoj vidi hematom, če ne takoj pa v roku ure, dveh ali pa vsaj pol dneva, takrat veš, da pač je zadeva malo bolj resna kot pa mm-hmm. rahla natrganina. Imam en konkreten primer enega nogometaša, ko že od malih nog, v bistvu bolj manj profesionalno igra nogomet in je pri naše starosti, je dve leti nazaj bilo, 26 let bil star in je isto imel gibanje nazaj pri nogometu in potem spremembo smeri in ga v mišici samo zapeklo na tekmi. Pa še tekmo načeloma odigral do konca, gleda to, ko ga drža adrenalin pa pač tista vnema, tekmovalma, se stošira, vse ok, prije domov, vse ok. Naslednji dan v službi mnoga zateče celo, spodaj cela meča, njemu nič jasno, kaj se dogaja, najgrad ne more vstati. Ja. In prije, na srečo je urgiral v roku enega dneva, čeprav še je bil malo trmast, prije do zdravnika in so dejansko mogli od zadaj v vojnico gore rezati, da so lahko v bistvu samo tekočino spravili ven, pa tudi že tisto, kar se je od hematoma nabralo. Pač me je to smolo, da je v bistvu bila rahla ruptura mišice, oziroma natrganina. Druga smola pa je bilo, da je bilo ravno blizu ene malo bolj močne kapilare, ki je potem pač ni v pravem času zaprla krvnega dotoka uh-huh. in je pač se samo kri pa tekočina začela zelo močno nabirati v predelu meč. Tako da je bil v bistvu pri njemu sama poškodba, ni bila sploh huda? Ni bila tako ampak huda, kot je pa bil sam zaplet zaradi tega, da se pač kri pa tekočina ni nehala izločiti v pravem času. Mm-hmm. Je v bistvu imel hiperreakcijo na samo poškodbo. Pred nekom ne je bilo nič,
pri nekom, v bistvu je bil nivo poškodbe, če se prav spomnim, kar se tiče same mišice, nekaj podobnega pri, kot pri tebi, nič kaj ekstra posebnega. Medtem ko pa samo odziv celega telesa pa je bil v bistvu v roku enega dneva brutalen. A pa miš, da je bilo tudi zaradi tega, ker je potem še naprej igral, če bi se tako ustavil, miš, da bi... Verjetno bi bilo boljše, če bi takrat takoj nehal, kot pa da je pač nadaljeval s tekmo. Čeprav sam ni imel tako močnega občutka poškodbe, kot je pač potem se na koncu izkazal. Že tudi pri nogometu vemo, da ne more kar stati na sredi igrišča pa nič delati, je mogel hoditi, teč, pa tudi če mogoče kakvi vsaj pol šprint narediti. Ampak ja, izgleda, da se je dalo, potem pa več ne. Ja, vidiš. Ja, občutki so, to je to, no, kar sem hotel tle izpostaviti, da občutki so različni. Ja, so vrtljivi, ker se tudi odvisni od tega, kak si živčno zburjen, kakšni so hormoni trenutno v krvi, če si ful pod adrenalinom, pa se da marsikaj pregurati, dobesedno. Ja. Ampak potem davek pa prijel, da. Ja, ker tle tako, ne, to, tist, kar sem hotel tle izpostaviti, je recimo pri poškodbah, zdaj pri tistih, ki ste izkušeni rekreativci, bili včasih športniki, je malo lažje, ker dejansko, men, to je bila poškodba, ki se je meni zgodila prvič in nisem vedel, kakšen je občutek, samo v teoriji sem, ne, to, kar veš v teoriji, kako ne bi to zgledal in si pa tudi približno predstavljaš, ampak jaz sem tudi bil včasih športnik, pa tako pa imam nekaj, bom rekel, izkušen in drugače čutiš svoje lastno telo. Ja, bolj ga poznaš, tako. V večino ostali. In ko je prišlo do take poškodbe, ko je prišlo do, v trenutku do enega občutka, ki ga še nisem začutil, mi je bil alarm, ok, nekaj se je zgodil, ampak nekaj neobičajnega, torej nisem, ni bil samo krč, pač pojma nisem imel, kaj se dogaja, ampak vedel sem, da nekaj pa je mogel biti. Ne? Ja, in pri tebi, če se prav spomni, je bil dost močen refleks zlo, ja. Travme, ja. V bistvu noge nisi upal obremeniti. Mislim, bilo kar nekaj dni, predi si jo spolno tež lahko obremenil, pa na koncu smo videli, da ni toliko težava, samo bolečina v tkivu, ampak v bistvu odziv. Isti strah odziv tvoj na samo situacijo. Ne? Ker pri meni je dejansko to zgledalo tako, da me je zakrčil, mišica je ratala kot beton, prstov na nogi, sploh nisem mogel dvigniti, ker me je tako zategval in je bil dejansko krč, ne? Ja. Ful močen, cela mišica me je zašponala do konca. Dejansko se je zgodilo, da nisem mogel uporabiti zaradi tega spazma od spodaj, z prednje strani goleni tibiali so tudi ne kvadra prav, pa tudi zadničnih mišic. Ne? Ja, ja. In pač zaradi tega nisem mogel na koncu niti teže prenesti, tudi če si hotel, ne? Razen preko pete. Ja, to še pred ko pete ni šlo, ker je bila noga, tako, je. Tako da imaš podložen pete spodaj. Zdaj vem, kako je, ko noseš petke, vidiš. Ja, občutki so lahko različni in jaz ponovati tudi včasih, če kakšen mora kreativcu, ki je tako malo bolj konkreten, pa se tudi s kakšnimi takimi športi ukvarja, kjer lahko pride do poškodbe, torej taki reaktivni športi, tenis in ne vem, badminton in tako naprej, da če se ti nekaj zgodi, pa ni tako hudo, ne, recimo, da bi bilo manj hudo, tako kot pri temu fuzbalerju, ko si zdaj omenil, pa da sam pri sebi čutiš, da je nekaj čudenega, ne? Da se ti nekaj zgodil, pa ne veš točen kaj, je mogoče res fajn, da vsem se malo ustaviš, a ne? Pa ne rineš naprej, pa ne igraš naprej, tudi če bi lahko, ker to je veliko pri kakšnih zvinih, gležna, ali pa tudi pri, recimo, pri kakšnih ACL poškodbah, pa tako naprej. Ne? Ja, to je prvo čudno občutje v koleno, naslednji gib, motorika zamodi, pa pač gre. In recimo pri natrganinah ACL, teh križnih vezi v koleno in tako naprej, ne? Marsikdo lahko pol še cel dan smuča, recimo, če se na smučanju zgodi, a ne? Ja, če ni neka čist zelo močna akutna zadeva. Tako, ne? In potem je pa pol štalet naslednji dan, ne? Ali pa čez dva dni, ali pa sploh ne, no, odvisno, ampak hočem to povedati, da če čutiš, da se nekaj čudnega zgodi, daj nehaj, ne? Ni treba zdaj napolno naprej laufati, če lahko hodiš, ok, ja, seveda, ne? Recimo, ampak ne zdaj, tako kot v mojem primeru, če bi lahko, ne zdaj naprej badmintona špilati, sem zato, ker misliš, da lahko, ne? Če vidiš, da je nekaj čuden občutek, ki še nisi doživel, daj malo počakaj, pa lej, se še lahko jutri igral naprej, če je vse ok, a ne? Ja. No, pa v tistem trenutku več škole narediš, kot pa koristi. Pač v glavnem prvo glavo shladiti. Tako. Prvo vsaj približno objektivno pogledati, kaj je, pa potem se dalje odločati, če boš nadaljeval, ne, ampak vedno telo bolj manj sporoča, da je verjetno za tisti dan dovolj, tudi če je minimalna stvar. Ja. Ok. Zdaj, če gledam naprej, bi par besed rekla o
Mogoče celo zelo pogosti napaki, ne bi zdaj temu rekla napaka, no, ampak kdaj ve reči napaka. Ja, tudi sodobne rekreacije, da bi tako reči, ker nismo veliko na nogah, pač večino dneva presedimo in potem se rekreiramo, karkoli že počnemo. In zdaj pri meni je bilo tako, prej sem omenil, povečanje moči proksimalnih delov telesa, torej večinoma trupa, ramenskega obroča, pa recimo stegenskih mišic do določene mere. A ne? Pri meni je bilo tle sicer nesorazmerje, ampak pustimo zdaj zaenkrat to. Šepalo, torej premalo sem pa obremenjeval distalne, torej tiste dele telesa, ki so recimo sploh za noge, bo zdaj se za noge skoncentrirala, nižje od kolena, torej mečne mišice, vse kar je nižje od kolena, dobro, stopala, gležnji in tako naprej. Ne samo pri meni, to se velikrat tudi dogaja, zdi ga, ker tudi če recimo trening moči je tipičen primer tega. No? Če recimo nekdo za rekreacijo hodi v fitness ali pa recimo v gym 2-krat, 3-krat, 4-krat na teden, je lahko močen ko bik. Ampak potem lahko pa doživi težavo, da bo šel recimo, ne vem, enkrat na vsakih kvatre laufat, ne? Pa si bo lahko ali hiter gležen zvil, ali ne vem, kaj natrgal, ali pa čudnega, kakoli. Ko bi rekel, da za treniranega človeka ni normalno, da se to zgodi. Točno to, ne. In zdaj, to je to nesorazmerje, torej moja moč pa do določene mere, mogoče adaptacija določenih tkiv, deva reč srednji del mojega telesa, je bil v primerjavi z spodnjim delom telesa, torej stopala, gležnji, meča, premočen. Ja, v bistvu je že sama eksplozivnost telesa v osnovi izhaja iz proksimalnega dela telesa, ker se tam začne prožiti gibanje refleksno in če imaš tam zelo dobro zasnovo, je v bistvu veliki plus, ampak v bistvu tiste sile, ki jih tam zgeneriraš, jih moraš prenesti na noge in potem učinkovito to proksimalno del telesa v bistvu prenesti naprej ali pa v zrak, odvisno kaj delaš, ali skačeš v zrak ali naprej ali tečeš. In če to se skupaj ni usklajeno, lahko iz proksimalnega dela na distalni del, se pravi na, konkretno pri tebi na meča, stopala, pride preveliki sunek sile, ki ga pač sama mišica ne more zadržati. Ena možnost je, da živčni sistem vidi, da to ne gre, pa v bistvu odzame produkcijo sile in pač mišica s tem zavaruje, da pa če si ti ful v vnemi pa v igri, pa še pod adrenalinom, takrat načinoma živčni sistem to regulacijo malo umili, ker pač si v neke vrste fazi boja ali bega in pride do tega, da ti hoče skoristiti svoj polni potencial, živčni sistem da močni impuls, mišica se odzove, ampak sila, ki se preko podlage vrši na mišice, pa je v bistvu prevelika, da bi sama struktura lahko zdržala. Tako da, to je ena stvar. Druga stvar, ki še tudi dosti krat zanimiva, je pa to, da meča so dosti krat povezana tudi z nadledvičnimi železami. In tudi pade tisti kontekst, ko je prej Črt govoril, da je imel presežek energije, da je mu ful vse šlo, da je v bistvu en mesec pa pol delo več kot prej, brez da bi čutil utrujenost. In se bilo mogoče zgodilo, da dejansko je imel hiperaktivnost nadledvičnic, zaradi tega tudi bil zelo močen napredek v živčnem sistemu. In tudi nadledvičnice, če so hiperaktivne, to lahko shandla znotraj enega meseca, meseca pa pol. Potem pa je prišlo v bistvu do neke vrste zakasnjene utrujenosti sistema in pa pač posledično nedobre regeneracije meča, pa tudi nepravilne aktivacije celega sistema. Torej, recimo, če zdaj govorimo o nadledvičnih žlezah, naprimer, če poenostavlja, recimo, primer, da se je zgodilo to, da recimo mesec, mesec pa pol je bilo recimo tudi, so bili veliki napori, pač do določene mere tudi organ zdrži vsaka, ne? Potem pa se lahko mogoče tudi prišlo do tega, da organ ne dohaja več naporov. In potem tudi dejansko, recimo ti si omenil, da so meča nekako povezana s to železo. Torej, na nek način potem iztrošenost železa lahko pomeni tudi iztrošenost mišice ali pa vsaj nepravilno adaptacijo tistega dela telesa, ker to je preko organa povezano direktno z energijskimi kanali, se pravi preko meridijano, to je tisti, ko malo poznate moče kitajsko medicino ali pa kaj podobnega, se s čim takim ukvarjate, vam bo ta zadeva malo bolj jasna, ampak ni pa nič manj pomembno, kot pa vse ostale zadeve. Ker je tudi to en del sistema, ki mora dobro funkcionirati, ker če
recimo ta meridian ni dobro prevoden, tudi pomeni, da se tisti segment telesa ne more optimalno regenerirati, ker je pač energijski pretok prenizek in če ni energije v telesu, ne samo tiste, ki je pojem, ampak tudi življenjske, pomeni, da se pač telo slabše regenerira, kot bi se sicer. Mm-hmm. Če še tu gremo dalje, potem se ti ima en teden pauze, recimo po tistem težjem delu treningov in potem si šel na badminton. Zdaj, kaj se lahko tu vmes zgodi, se pravi, črt je naredil overreaching, se pravi, da je šel s treningom malo čez sebe, kar je dosti krat pri kasnejših ciklih treninga zaželjen, da ti telo malenko strošiš, da priješ do, potem do super kompenzacije, ko narediš pauzo. In je v bistvu naredil točno to, naredil je overreaching, recimo mesec pa 6 tednov, se spočil in zdaj v enem tednu živčni sistem se lahko ful spočije, če ni šlo predaleč in v bistvu rata še bolj eksploziven kot prej, ko je stringom končal. Se pravi, po enem tednu si lahko ti dosti bolj eksploziven pa reaktiven, če si predtem akumuliral utrujenost. Medtem, ko mišično tkivo je tudi bilo do neke mere utrujeno, čeprav za meča ni dosti delo, je mogoče bilo premalo trenirano, to zdaj lahko špekuliramo, ampak glede na trening je recimo bilo premalo stimulusa na to in se je zgodilo to, da je dejansko prišel v situacijo, kjer je hotel celi potencial skoristiti, zgorni del telesa pa živčni sistem že v osnovi je zelo eksplozivno odreagiral, sama struktura meč pa tega v osnovi ni prenesla in je v bistvu iz nekega spočitega stranja, kaj se stanja, kaj se tiče živčnega sistema in pa ne ne dovolj močne strukture mišice, prišlo do tega, da bi to mišice poškodoval, zdaj pa šlo špekuliramo, je bilo krivo, da je meča premalo treniral, uh-huh. ali pa mogoče ni imel občutka, da so meča tako trujena, da pač je rizično, da kaj takega gre početi. Uh-huh. Krati pa še tudi lahko omenimo menjavo podlage, ne? Badminton igrišča vemo, da so trda, uh-huh. gibanje si imel v smeri nazaj, kar pomeni, da so večji koti v gležnju, uh-huh. kar pomeni, da mišica ni pod optimalnim kotom in je že itak v deficitu, kar se tega tiče. In je pač lahko ena taka zgodba, ki se pač spletla skupaj. Ja, badminton je recimo pač lihta prava kombinacija, ne, za poškodbo mečnih mišic pri meni, ne, zdaj, ker ne, to bova pol na koncu omenila, no, ampak ena izmed pomakljivosti, ki jo imam, je pač zelo slaba gibljivost gležnja v trenutku. Ja. A ne. In tako, kot si ti omenil, sploh pri gibanju nazaj je dobesedno tukaj prije do maksimalnega razpona v gležnju. Ja, plus obremenitve. Ne. Plus obremenitve, torej levo, desno, potem skoki. Ne. Ja. To itak najprej mišico nagonaš, namatraš, potem jo pa še raztezaš v maksimalne. Ja. Pa še to se vse skup dogaja v hitrih in eksplozivnih gibih. Ne. In je v bistvu boljših pogojev ne more biti. Ne. Ja. Že tak čist za oris mogoče, že pri atletih recimo je težava, če ne menjavamo dovolj pogosto podlag od trave, makedama, asfalta do tartana, lahko prije do tega, če je non stop na tartano, pa potem gre nekje enkrat vmes, malo težji trening na asfalt, lahko pride do tega, da v bistvu ima en teden tak vneta mečne mišice, da ne more normalno trenirati. Je v bistvu samo razlika v trdoti podlage, kar za sabo prinese večje sunke sile, krati pa tudi tajmingo, kako živčni sistem proži vse skupaj in v bistvu pride do spazma mišic goleni, malo iz preventivnih razlogov, malo pa iz tega, ker pač samo telo ni navajeno novega konteksta gibanja v novem okolju oziroma drugačnem režimu, čeprav, če na hitro rečemo, ja, pa saj cele non-stop teče, itak mora biti treniran. To je itak naravno gibanje, kaj pa če biče, menjaš podlago. Bolj kot si specifičen, večje so težave, če narediš nenadno spremembo, to je ena taka zanimiva zadeva, ko je treba upoštevati. Ja, ker bolj, ko si specifičen, bolj si v tisti specifiki tudi sposoben in v tisti specifiki lahko razvijaš nenormalno velike sile, hitrosti, karkoli, ne? In potem, ko to preneseš na drugo podlago, je v bistvu sprememba, čeprav na oko zgleda zelo, zelo mehna, je v bistvu zelo velika, ker ti lahko ful, recimo, če si ful specialist pa atlet, pa šprinter skozi na tatano, pa ogreš pa ti na asfalt, imaš ti v bistvu večjo šanso za poškodbo, kot pa jaz, ki tečem 3-krat na teden. Ja, res je. Ker to je podobno, ne moreš formule dati voziti rally, pa ne moreš, ne vem, navadnega rally avta dati voziti Paris Dakar, recimo. Je, točno to, ja. Sicer osnova je ista, gibanje je isto, ampak kontekst pa sile, kakšne so, pa kaj se kje pričakuje, pa čist drugačna zgodba. Zato tega ne moč pomaga, kaj damo narediti svetovnega rekorda v teku na 100 metrov,
tako tudi ne moreš maksimalne dolžine v enem kosu preteči po asfaltu. Recimo atleti ne morejo, če imajo 100 km tedenske količine teka, ne morejo vsega narediti po asfaltu. Dobro, nekateri že lahko, ampak se bolj priporoča, da podlage med sabo menjuje, kot pa da strogo teče na stopu asfalta. Že recimo dokaj mi je prišlo vse skupaj, da recimo iz izogib poškodba meč, recimo vrhunski atleti trenirajo v breztežnostnem stanju tek ali pa v vodi ali pa na mesto vode uporablja, ne vem, kolo ali pa kako drugo tehniko teka, tako je recimo tek na smučeh, zato da ohranja količino oziroma minute, ure narejenega dela, hkrati pa čim manj strukturno obremenjuje mišice, golene predvsem. Da ima vmes čas se zregenerira, ja. To bi ste lahko delal oboje hkrati. En del telesa regenerira, ja, drug del telesa pa še vedno ja. Naprej obremenjuje. Funkcionalno, pa ker vseeno funkcionalni sistemi, ko so na zelo visoki ravni, se tudi hitreje prilagajo kot same mišice. Mišice v bistvu vedno caplajo rahlo od zada. Razja tudi tisti, ko ste poskusili s tekom, ko je pač res kar specifika, tisti, ko nikoli ni bil tekač, bo težko tudi, da je kasneje resni tekač, razen tisti, ko ima že v osnovi talent za to. Ker za tek rabiš dejansko kontinuiran trening, da se telo adaptira in na nivoju mišic, tetiv, tudi generalno gledano miofascije, kakor tudi na funkcionalnih sistemov srce, pluča, prenos kisika in tako naprej, pa tudi živčnega sistema, da je tek rata ekonomičen, pa skladen, pa tudi na oko lep za pogledati. In dejansko rabiš najprej 6 mesecev, da tisto neko osnovo dobiš, da sploh lahko rečeš, da se lahko lotiš vsaj nekega okvirnega programa, ki je, ne vem, 3x na teden, 4x na teden mogoče, medtem ko tiste resne adaptacije pa potrebuješ ponovadi tam 4, 5, 6 let. Tudi sam iz mojih izkušenj, sem bil 10 let nogometaž, zdaj sem koliko, 12, 13 let že atlet. Nogomet sem resno treniral, tudi atletiko sem potem resno treniral, oziroma še treniram. In sem dejansko potreboval prehod iz nogometa, ki je bil na travnati površini obremenitve v bolj sedečem položaju po drugimi koti, se pravi bolj sedeč tek. Sem naravil približno 2 do 3 leta, da sem se navadil tartana, da sem se navadil teka z visokimi boki, da sem znal izkoriščati stopalo. In še potem, naknadno na tem sem naravil 2 do 3 leta, da sem ta tehnični model toliko spilo, da pač lahko prenesem količine teka, kot sem, ne vem, 120 km na teden ali pa več, sicer je to redko. Poleg tega ni potem samo količina, še važna intenzivnost, pač boljši kot si, na čem rabiš nekaj časa več količine, potem ko se res vrhunski, mogoče celo malo manj, ravno zaradi tega, ker se v bistvu tvoji sistemi na tak nivo dvignejo, da pač so sile toliko velike, da pač samo tkivo tega več ni zmožno zdržati, čeprav srce, pluča, kri, živčni sistem bi lahko še napredoval in zaradi tega potem ti rabiš alternative v treningu, kot so mehkejše podlage, kolo, vodna aerobika ali pa tek v vodi, da v bistvu lahko količino stimulusa povečaš, hkrati pa skupni faktor stresa na tkiva oziroma predvsem mišično pa tetivno tkivo pa v bistvu zmanjšaš ali pa ohranjaš, ne glede na to, da se delo pa intenzivnost poveča. Ja, vidiš, evo. Pa kaj so že recimo pri tehle specifikah spremembo podlage pa tako naprej, ne? Recimo marsikdo, jaz sem istočasno tudi tenis igral, zdaj sem pozabil povedati, ne? Sem v istem obdobju igral in badminton in tenis in vadba za moč in tako naprej. Zdaj, ok, pozabimo zdaj tenis na pesku. Tenis na pesku je čist nekaj drugega kot badminton. Ja. Ok, dejva reči tenis na umetni podlagi pa badminton. V bistvu tudi tle je v bistvu ogromna razlika, ker ti mogoče štart je podobno močan, ne, pri badmintonu ali pa pri tenisu, ja. Ampak je ful velika razlika. Pri tenisu ti običajno rabiš 3, 4, 5 korakov do žogce, ja. Pri badmintonu ni pa nikoli več kot 2, ne. Imaš tap-tap ja. In je v bistvu frekvenca v čas, ko ti žogce udaraš, pa potem, ko pride nazaj, je bistveno krajši kot pri tenisu. Tudi če oranke nažigaš pri tenisu, nekaj časa rabi, da žogce pride nazaj. Imaš ti v bistvu, pri badmintonu so te eksplozivni gibi več jih je v kratšem času. No? Ja, v bistvu dosti bolj narobna zadeva, je, kar tudi na koncu lahko privede do tega, da če bi bila recimo tvoja poškoda bolj proti koncu, ne, bilo v bistvu sklepano to, da je v bistvu bil
da si že bil anaerobno zelo globoko, se pravi, ko čutimo težke noge, eni rečejo temu tudi zakisanost, ko se tudi malo vrti pred očmi mogoče, pa še vseeno pač borbaš, takrat rado prihaja do spazmov v določenih mišičnih skupinah, še posebej tisti, ki so trujene. Ravno zaradi tega, ker je živčni sistem nonstop aktiviran, nonstop hoče eksplozivno iti in se v bistvu zakrčiš. Uh-huh. In zakrčena mišica nikoli ni idealna za produkcijo sile in je tudi nevarna za same poškodbe. Če si mogoče iz teka predstavljate, kakšnega tekača zadnjih 50 metrov na 400 metrski razdalji ali pa kakšnega 800 metra še zadnjih 100 metrov, tam tipično vidite, kaj pomeni, da človek se zakrči, ker je v bistvu že zelo močno v anaerobnem metabolizmu in v bistvu ni več sposoben dobro koordinirati svojega živčnega in tudi mišičnega sistema. Ja, je razlog, ne? Ja, tisti, je, razlog kot da, ne? Je razlog tudi tisti, ki mogoče sam gledate športe, kot so recimo tenis, ne? Ki se vleče, ki čreva. Ne? Ja. Pač naredi točko in potem traja do naslednjega servisa. Ja. Ne? Pač enostavno igralci vejo, se lahko igrajo po 5 ur skup. Samo... Ja, pa res, da pri tenisu je mogoče potem med samim servisom pa začetkom igre oziroma naslednje točke mogoče malo nekaj več pauze kot pri badmintonu. Mhm. Pa izmenjava je vseeno svoje eksplozivne, ampak niso pa tako hudo eksplozivne, kot pa pri samem badmintonu. Ja, res je, ja. Dejansko moraš sprobati, no? Ker recimo mogoče nekdo, ki še nikoli enega ali pa druga, ali pa je mogoče igral samo eno, recimo tenis, no? Tenis je še zmer bolj popularen pri nas, ki badmintona, ne? Pa marsikdo si misli, pa se to je eno in isto, ali ni, ne? Ja, pa še tudi strategija gibanja, pri badmintonu malo drugačno, ti hočeš čim manj korakih priti, se dobro pri tenisu, tudi hočeš čim manj korakih priti do žogice, ampak vseeno ne rabiš forsirati dolžino koraka. Ne? Mm-hmm. Medtem ko pri badmintonu je pa ekstremno, kam noge naprej postavlja, da se stegne za žogico, pa da je spet tako nazaj ja. Na sredini polja. Medtem ko pri tenisu to vseeno malinko manj izrazito. Mm-hmm. Tudi gibanje nazaj, recimo, če moraš nazaj korak podaljševati, pa moraš potem zavreti naenkrat v takem položaju kot v gležnjo, dost bolj oster kot pa pri ja. Tenisu. Recimo. Pa pri tenisu sem že malo pozabil, ker sem svojo športno pot začel s tenisom, ampak to sem bil mulo, ne vem, 4-5 razred. Ampak ne vem zdaj, koliko je statistično, ampak pri tenisu je zelo malo, ali pa skoraj nič teka v rikverc. Ja, tudi če nazaj tečeš, se obrneš, pa tečeš. Ja. Tako, ja. Pri badmintonu je pa konstantno naprej nazaj. Naprej nazaj, ja. Se nimaš časa, niti obračati. Po diagonalah. Tako, ja. No, ker smo že zdaj pri eksplozivnosti, ja, ne, bi rad omenil zdaj še eno točko, ki bi jaz jo lahko vzel za kup. Ko sem jaz imel veliko energije, pa ko sem se odločil, da bom zdaj igral tenis in badminton, ne? Poznal sem, vedel sem, kako je badminton intenziven, bi jaz lahko vzel za kup tudi eno zanimivo stvar in sicer to, da sem se jaz ukvarjal v svojih, torej konc osnovne šole, srednja, cela srednja šola, pa potem začetek faksa, sem jaz treniral karate. Okay. In sem tudi treniral tako malo mešanco tradicionalnega, pa tekmovalnega, tega v evropskem smislu, karateja, kar je pa v bistvu osnova, je pa čista eksplozivnost. In jaz sem že karakterno malenkost bolj nagnen, impulziven, tako. Potem šport je bil tak in jaz sem takrat, še, takrat si še mlad, se šel puberteti in sem razvil kar visoke, bom rekel, nivoje eksplozivnosti in tudi hitrost v določenih gibih. In tudi ti ostane pol, ne. Ja, zdaj, jaz sem nehal s karatejem, kaj pa vem, recimo pri 22, ne spomnim se točno, zdaj sem star 30, vmes nisem praktično nič eksplozivnega počel, razen občasno, kakšen tenis, ampak ta občasno je dvakrat na leto, kar je bilo v bistvu fizične aktivnosti, je bil trening moči, tek kontinuiran, skratka nič eksplozivnega. To pomeni, da sem v primerjavi srednjo šolo, zdaj, ko sem 30, sem, bom rekel, kar se tiče tkiv, prilagojen, na bolj počasne zadeve. Ja, na bolj počasne zadeve skoraj nič ne eksplozivno. Ne? In jaz recimo, glede na to, da sem v fohu, ne, bi jaz lahko sam se preko, lej, dej bejt na easy s tem badmintonom, ker žilco pa imam. Jaz še zmer, ko sem bil, ko sem igral badminton, jaz sem štartal, hitrost je bila, dok se nisem utrudil, je bila hitrost še zmer nadpovprečna, ker mi je ostal, ampak tkiva so pa večitno in seveda, skoraj zihar bi, mislim, jaz bi stavil na to, da si jaz nisem iz nule mišico natrgal takrat, ampak lahko sem si v bistvu, se ta poškodba počas začela nabirati že 2-3 tedne prej. Ne? Ja, čest možno. Ne? In potem enkrat pač se to uda, recimo, lahko, ni pa nujno. Ne? Ja, to pač odvisno. Tudi,
če se spomniš kakega trenutka, da že da je bil nelagodno občutek ali pa da se mogoče tam muskel fiber večino časa pojavljal, pa druge ne, takrat pač lahko sumiš na te zadeve. Ja, pa to, ko si omenil karate, pač ti, ko igraš živčni sistem, nas treniraš, da lahko proži zelo velike količine akcijskega potencijala z veliko hitrostjo, amplitudo, to potem pomeni, da ta potencijal skoriščaš tudi kasneje, oziroma če že malo zastane, oziroma se poslabša, ga zelo hitro obnoviš, kar pa smo že večkrat danes povedali, da pač pri mišičnem tkivu pa ostalih tkivih je pa malo drugače, da gre to počasneje. Ja, ker recimo čistko za primer, ne, kako ti to eksplozivnosti ostane, zdega, ne samo mogoče z vidika centralnega živčnega sistema, ampak tudi z koordinacije gibanja. Tako, ko si se, pač, če si se kolo naučil enkrat voziti, ga lahko ne voziš 30 let, pa boš mogoče pol čez 30 let ga spet dobil v roke. Ja. Ok, na začetku se boš malo guncov, ampak v roku 2 minut boš vozil. Ne? Ja. Torej ti ostane not. In zdaj, kar se karateja tiče, meni je ostala sposobnost hitrega odriva z mesta, tudi koordinacijsko gledano. Jaz znam nogo pač tako premakniti, da sem lahko hiter. Čist za recimo primer, jaz lahko zdaj le grem, pa naredim v prazno, ne vem, serijo 10 udarcev z roko, z maksimalno hitrostjo, kar je fizično čisto nič težkega. Čisto nič ni težko, ker je pač hitro gibanje, ne. Jaz lahko naredim 10-20 udarcev, pa se počutim čisto super, ne, kot da se nisem zmatral čisto nič, pa bom imel jutri tak muskel fiber, da si mrtv, ne, veš, ga ni tvornega krampanja, recimo, ne. To je tudi bolj zanimivo, kako se ljudje odziva na trening, ne. Zdaj, v tvojem primeru, pa tudi kot sem se že prej ocenil, pred to poškodbo, se en tipičen primer je responderja, ne. Se pravi, da se hitro odzoveš na sam trening. In če se to v sebi prepozna, mora biti v začetnih fazah treninga dost pozorn, da naredi primerno osnovo, bazo, iz katere lahko potem gradi res tisti svoj potencial do najviše mere. Ker če ti vidiš, da imaš potencial, pa takoj greš za njim, je dejansko zelo velika verjetnost, da se boš poškodoval. In večina tistih, ki so večno poškodovani, ampak vedno dobri, ne morajo pa biti vrhunski, je ravno kajč v tem, da v bistvu svoj potencial v tistem trenutku brez glave izkorišča in na dolgi rok prihaja do nepotrebnih poškodb, ki jim kar jim onemogoča, da bi potem morfološko gledanje adaptacije spravili na ta nivo, da bi bilo zdržali trening na vrhunskem nivoju. No. Tako da, dost krat sploh pri zdržljivostnih športih pride v spredje kasneje tisti, ki so bili manj nadarjeni, oziroma v osnovi manj eksplozivni, ampak so to znali postopoma graditi zidak po zidak in na koncu narediti streho proti vrhunskemu, ker je dejansko imel, ne, 15 let kontinuiranega treninga, kjer je včasih nadgrajeval svoje sposobnosti, ker v bistvu v življenju skoraj ni nič take, kar ne je mogla trenirati, če hočeš. In če je imel dovolj strajnosti, pa vseeno dovolj nekega osnovnega talenta, je v bistvu lahko prišel dost dlje, kot pa nekdo, ki je imel v osnovi več talenta, se hitreje na trening odzival, ampak je to v bistvu brez glavo trošil skozi celo kariero. Pa lahko tudi imel večje število poškodb, na primer, ali pa se drugač strošil, recimo. Ja. Ali pa čist psihično je rekel, pri 20 letih dost imam, ali pa pri 15-ih. Ali pa tudi skur, v bistvu svoje vlastno telo, svoje organe. Pač funkcionalno gledamo, ti lahko, ne vem, izčrpaš nadledvičnico, če si non-stop hiperaktivno, oziroma hočeš prevelike količine, pa prevelike intenzivnosti treninga delati, lahko tudi nepovratne spremembe na srcu narediš, na pljučih, pač odvisno tudi, čemu si malo bolj nagnjen, pa kje je tvoja šibka točka, ampak ja, vedno se splača v treningi bolj počasi, zmerno, pa da rajši imaš v bistvu ponovitve v rezervi, kot pa ponovitve, kjer si šel preko, pa v bistvu na nek način že malo raztrgal sem sebe. Pa a je to dejansko je ponovat tako, ne, da tega dejansko fizično ne čutiš, a ne? Ko, se ja, ti, ko se ti teraš, tega fizično ne čutimo. Se to prijemo za dane mehke stvari, ne? Ko si mogoče prej rekel, da ni fajn za danes začeti, ne? Ja. Pa se tudi nemo, ampak čist tak. Ti, ko si v nekem, oziroma bomo tako začeli, zakaj vedno športniki reče, danes je veselje, jutri je nov dan, treba se umiriti, treba skoncentrirati, ker pač pred mano je nova situacija in nihče ne garantira, da sem na to odzval isto kot včeraj, ne? In v bistvu, kaj to pomeni? Isto kot rekreative, če greš na trening, moraš najprej poskrbeti, da pusti službo, odnose, svoje pretekle dosežke, svoje želje na strani, da se umiriš
in trening začne s hladno glavo in tudi probaš držati hladno glavo čim več časa znotraj treninga, zato da lahko objektivno rečeš, da je dovolj, ker dosti krat pride do tega, da hočeš še pa še, ker v bistvu si si v glavo vbil en cilj ali pa te nekdo razkuril, ne vem, na sestanko, v bistvu polteraš tisto negativno energijo ven preko tega, da v bistvu škodiš sam sebi. V bistvu svoje telo forsiraš preko svojega nekega psihološkega vzvoda, ki ti ga mogoče celo nekdo drugi nastavi. To so v bistvu stvari, o katerih se pogovarjamo ful malo, ampak so v bistvu praktično skor, ne bom rekel najbolj pomembne, ampak enako pomembne kot vse ostale stvari, o katerih se pogovarjamo. Vse mogoče čist tak, če ste kdaj poslušali vrhunske športnike, ko komentirajo izjave, pa tisti, ko res to komentirajo iz sebe, ne da so naučeni, da morajo tako komentirati, bote videli, da so vedno umirjeni, ne ravno hladno krvni, ampak znajo držati neki nivo, kjer niso ne vzhičeni, pa ne potovčeni in v bistvu v tistem nekem ravnovesju non-stop malo nihajo gor-dol in s tem v bistvu zagotavljajo svojo psihofizično stanje v nekem ravnovesju, ker če se ti preč vživiš v svoj uspeh, pomeni, da aktivacija zrase, potreba organizma, da sprožijo hormone in tudi energijsko se vse skupaj dvigne na višji nivo, kar pomeni za športnika, da ga to izčrpa za non-stop jutri. In je zelo pomembno, da zna ohraniti to ravnovesje kljub dobremu dosežku, ker to pomeni, da bo naslednji dan na tekme lahko spet uspešen, če bo pa zaradi ene tekme šel v zrak, kot da je konc sveta, da, pa kot da je najboljši na svetu, ne vem kaj, bo drugi dan to občuto zelo močno, že lahko v samem občutku za, ne vem, za smučanje recimo, ali pa že v samem nivoju energije, koliko ima razpoložljive energije, da sploh lahko zadevo spelje. Tem še pa tu kakve druge stvari od zakona privlačnosti. Ampak ja, zaradi tega ni dobro, da nihaš v razpoloženju v dnevih, ko resno treniraš, pa tudi v tekmovalnem ciklu. Takrat moraš biti čim bolj stabilen, se zanesti na sebe in pa držati neko ravnovesje. No se, evo to recimo, evo, ker so že glih pri temu, zdaj le jaz lih zdaj ta trenutek, včeraj sem potreniral sam, recimo, za malo za moč, ampak jaz sem trenutno v obdobju, ko spet treniram na nek način od začetka, ker sem bil pač cel december bolan in me je bolezen kar orang na nulo spravila in tako naprej in zdaj počasi migam, zdaj že kakšen teden pa tako naprej, ampak recimo jaz sem včer potreniral, jaz sem včer imel dober dan na splošno in sem imel na splošno ful velike energije. Jaz sem šel potrenirati in sem pač rekel, točno to, kar se zdaj opisal, ne? Jaz ne bom zdaj se tle razturil, ker mi pač tako paše, a ne? Ampak bom jaz, ok, dajmo to, kar pač jaz poznam. Lej, bom se izbral, mogoče teh šest, večje število vaj sem rekel, njih 10, da je bolj tako mešano. Krožno sem šel recimo, ne? Čist krožno, tako da, ko sem naredil eno rundo sklec, da je trajal praktično skor da ne vem, 4 minute ali 5 minut do naslednje runde sklec, ker je bilo vmes toliko različnih vaj. In jaz sem treniral s tako rezervo recimo, da je bilo vse lahko. Ne? Vse je bilo lahko in potem, ko sem trening zaključil, jaz sem si rekel, ne vem, kaj sem rekel, dve serije, da imam dovolj, pač na oko sem treniral, ne? Brez nekega reda, toliko, da se počas razmigam, ker sem čist na začetku. Ne? Jaz sem tisto naredil in jaz, ko sem zaključil, sem neko dostje, jaz sem imel točno isti občutek, jaz bi zdaj lahko še 3 serije naredil. Ne? Točno to, ne? In sem se ustavil in sem šel domov in kar je zdaj, kaj pa pol tisto danes, zdaj, evo, zdaj gledaj 24 ur po temu treningu, jaz, kar je najbolj pomembno zdaj meni je to, da se jaz danes počutim, jaz bi zdaj šel trenirati isto, nič me ne boli, ne? Torej, verjetno sem glih ta pravo dozo zadev, ker prvič nimam posledic, drugič pa danes imam spet, pa jutri je bom je verjetno spet voljo, motivacijo in energijo spet, da migam naprej. To je tudi tvoja delovna pravilnost, ko zdam, zaradi tega ne trpi. Ne? Točno to, ni nihanja, ja. Ker pri teh zadevah je pač pomembno gleda tudi na to, se pravi, če se jaz danes dobesedno zgonim na treningu, ne moram pričakovati, da sem jutri dobro počutil. Počutil sem dobro mogoče par ur po treningu, ker me hormoni držijo, pa po možnosti še nagrajen s tem, da ne mogo spati, ali pa bom slabše spal. Drugi dan od 12. ure dalje, ko vse skupaj čist pade, se v bistvu vlečem ko megla po prostoru. Ne? In to je tudi razlika med vrhunskimi športniki, pa med tistimi, ki so, ne vem, ostali znotraj državne ravni ali pa mogoče samo medkontinentalne. Je v bistvu to, če ste kdaj gledali vrhunske športnike, zdaj smo malo bolj izkušnje z atleti, oni prvih 6 tednov
ali pa dva meseca treninga, se igračka na treningu, to je nizko intenzivno, smejijo se, pogovarjajo se vmes, vmes so mogoče malo bolj pozorni na kakšne tehnične elemente, ampak to je vse bolj manj nizko intenzivno, v bistvu igrajoče se, ker vseeno ti neko količino stresa vseeno vneseš in telo se bo adaptira, tudi če ti ne čutiš napora, če vam nekdo reče, da se moraš umreti za to, da boš napredoval, potem pač nima pojma o tem, kako se telo prilagaja na samo obremenitev. Komaj po 6 tednih, 2 mesecih, takrat se komaj začne prvi malo bolj resni treningi in potem to traja recimo 3 tedne, pa spet teden lažje, pa spet 3 tedne, pa teden lažje, pač odvisno, kjer se s tem zameš. Potem na polni trening komaj prideš tam v roku 4-5 mesecev, potem ko si začel se pripravljati za neki resni dogodek. Zato govorimo bolj iz vidika začetnikov, pa tisti, ki so še v razvojni fazi svoje karijere, ne? Pa bolj za take športe kot je atletika, ko je pač eno tekmovalno obdobje ali pa samo dve. Zdaj, pri nogometu pa pri teh zadevah je tudi drugače, ampak je pa res, da so tam tudi sile dost manjše kot pa pri nekih takih športih. Ne? In kaj je point tega? V bistvu začeti moraš počasi, na easy, zato da telo sploh lahko dohaja to, kaj ti želiš narediti, da se lahko adaptira, da v bistvu potem nadgradi z tem, da lahko v bistvu v kasnejših fazah eksponentno napreduješ, ne, da v bistvu dosežeš plato razvoja. In to je v bistvu glavna napaka vseh, ki hoče nekaj na hitro narediti. No. To čisto konkretno pri tekači, kaj se dogaja. En teden se mogoče drži tega, pol vidi, da gre, da ni tako slabo, kaj misli, da bo. Pol en teden že malo na špona, pa malo potestira, aha, se to tu igre. Pol pa si reče, zdaj bom pa 3. teden, bom pa te vijo, kaj lahko naredim. Ne? In pol si, ne vem, vname male meča ali pa pokostnice. In v bistvu, kaj se zgodi, mišice, goleni grejo v spazem, tudi organske sisteme malo lahko pretrenira. In pol se s tem spazmom ukvarja še naslednjega pol leta, pa hodi od fizioterapeuta, kineziologa, ne vem koga vse. In tega ne morajo rešiti. Ja, in tega ne morajo rešiti, če je akutno naredil tak močen stres, da je telo šlo v obravni mehanizem in v bistvu mu ne pusti, da še enkrat tako bedarijo naredi dobesedno. Ne? Ker poškodba je dosti krat obravni mehanizem, pred tem, da naredi še večjo pod narekovaj pizdarijo. Teda dosti krat morate biti hvaležni, da se je pojavila, da v bistvu konča z nekim brezglavim dirjanjem v glavi in s telesom po terenu. Točno to, ja. Recimo, če imaš kakšen mesec, dva ali pa kje težave, konstantno s kakšnimi krči pa tako naprej, pa dokler to še neka huda poškodba, je to v bistvu zelo dobro, ne? Če znaš to poslušati, tako prepoznati. Ja, ja, vse to je naša glavna naloga, tle, ki delamo. In tudi, kaj mi v bistvu manjka ljudem, da telo v bistvu sploh prepoznajo. Vejo, kaj misli hoče, a ne vejo pa, kaj telo nazaj govori. Ja. Točno to. Ja, ne veš, kaj ločeni smo tukaj. Ja, ločeni smo tukaj. Telo pa to, kar imamo mi v glavi, da moramo življenjo zanarediti, a ne? In dejansko... Ja, distrakcije so načeljama premočne, se tako. Sploh s telesom ukvarjali, dokler telo ne začne trkati. Ja, točno to. Ja. Ma se je zelo enostavno, veš kako je... Se je ful enostavno, ja. Ampak ne znameš ti časa. Ne? Ja, jaz velikrat tako povem, če ste, dejte to, kar zdaj te principe, pa te stvari, ki zdaj razlagava, se ful dobro da začutiti. To zdaj govorivam, to so besede, tudi neka teorija. Ja. Ampak to se da ful dobro začutiti, takrat, ko greste recimo na daljši dopust, torej 2 tedna plus, ja, ko ste na morju ali pa kaj. Takrat boste videli, kako čist drugače funkcionirate. Torej, ne samo psihično. Takrat, ko me vidiš, kaj si, ne? Točno to. Fizično se čist drugače počutiš. Sploh, če si recimo na neki drugi lokaciji ali pa kakšen morje, ker je pol tudi samo ozračje, pa vse ostalo drugačno. Recimo, pri meni vem, da je tako. Ne? Jaz telo drugače čutiš. In tudi recimo, če imaš ves ljubi čas za počet, kar tebi paše. Torej, da res odklopiš, in delaš stvari, ki te paše, ali boš kuhal, ali boš en dan boš ležal, en dan boš, ne vem, cel dan se potapljal, 2 dni boš spet, ne vem, boš mal mogoče s kolegi mal žogo, etc. Ampak, kar hočem povedati pa to, da ko si tako na free, pa ko nimaš drugih nekih življenjskih stvari na glavi, boš vse te stvari v bistvu, za moje pojme, bistveno bolj prilagajal tistemu, kar si ti trenutek sposoben, pa koliko imaš energije, ne? Če boš začel to, da si utrujen, se boš zlegnil za 2 ure. Vse, recimo, to je to, ne? Ljudje smo v modernem svetu edina vrsta na svetu, pa še mogoče kakaj naučena opica, ki troši energijo za to, da jo troši.
v bistvu trošiš za to, da trošiš, hkrati pa s tem v bistvu sam za svoje telo narediš v bistvu kaj dosti koristnega, v bistvu svoj biopotencial s tem zbijaš, namesto višaš. Ker trošiš za to, ker si preveč jedel ali pa preveč sedel, treba zdaj še več svoje bioenergije potrošiti, zato da boš v bistvu sprožil obratni proces, da ti sedenje ne bo toliko škodilo, ali pa da tista hrana, ki si jo preveč pojedel, ne bo toliko škodila tvojemu telesu. V bistvu je dvojno zgubljanje energije za isto stvar. Tem, ko na dopustu, pač se, ko se v bistvu osvobodiš iz vseh zahtev okolja, ki si ga bil prenavajen, sprostiš glavo, se osvobodiš dobesedno nihal, prije do tega, da dejansko začneš intuitivno reagirati na dano situacijo in se prilagajati. In živčni sistem rata prilagodljiv, rataš manj razdražljiv, druge misli začne prihajati v glavo in tudi telo se bolj sprosti in v bistvu bolj kot je težka glava, tudi bolj težka je telo. Samo vprašaj, če se tega zavedaš. Ja, ja, ja. Jaz sem nekoli pozabil, ker je moj stric, ki je bil enkrat nekaj časa nazaj 3 mesece na Madagaskarju in je pač imel stik z različnimi tistimi skupnostmi tam. Ne? In je rekel, kar ga je najbolj fasciniralo, je to, koliko so te ljudje, vsi ženske in moški, kakšne nenormalne količine telesne kondicije imajo. Torej, moj stric je bil cel življenje športnik rekreativen in on je bil res big. Torej, on je bil na kar česar se je lotil, je prišel do skoraj vrhunskega nivoja, ne, ima tudi neki genetiki in tako naprej. Je rekel, jaz, ko sem tja prišel, sem bil šokiran, mene so vsi nesel, mene so tisti, mi jih vidimo kot reveži, a ne, ki živijo tam praktično tako, ko si dejansko predstavljamo, da živijo tam. To so najbolj svobodni posamezniki. Tako, recimo. Planeta zemlje. Ja, skoraj da ne elektrike nimajo, ne, ali pa jo imajo, pa je zelo malo za kakšne par luči in je to to, ne. Ampak je rekel, lej, te ljudje celo življenje, on je bil v nekem okraju, kjer mislim, da hodijo po vodo. On je bil tam, ki je spremljal ljudi, ki so imeli praktično dnevno, so ljudje hodili po vodo pa še po neke stvari in so na dan naredili habitualno, bi lahko temu rekli. Za življenjske potrebe. Tako, za življenjske potrebe nekje od 10 do 20 km peš. In je rekel, te ljudje so imeli, tudi, ko smo šli pol se primerjati, teč recimo, pa oni bo takrat kar fit. Je rekel, te ljudje so me vsi šišali, stari, mladi. Tako je, za začetek najboljšo. Tako, ne. In zdaj to je bila tudi verjetno skupnost ljudi, ki niso imeli nekih takih drugih ogrožujočih dejavnikov, kakšnih, kot so nema, razne vojne in lakote in tako naprej, pač so imeli vsega ravno dovolj. Če gremo logiko gledati, ne? Zdaj, logiko sodobnega civiliziranega človeka, recimo, ne? Ja. Ajde, v službi naredi vse tako je težko, tudi idi če sebe, končaš, da še moraš za postavo poskrbeti, ajde, gremo se zgoniti na trening, pa drugi dan od začetka, ne? Zdaj, če bi oni upoštevali to logiko, ne? Se pravi, če bi oni vsaki dan laufali po vodo, verjetno ne bi tam preživeli več kot en mesec. Ne? Ja, ja. Pač civiliziranom človeka je to omogočeno, ker pač ima toliko varno zavetje, da pač voda teče kjerkoli, hran vlado bi kjerkoli, če ne zna sam narediti plača, on tam nima izbire. On mora tam se v bistvu gospodarno ravnati in z viri, ki jih porablja, in z sami sabo. Ker če ve, če bom drugi dan zjeba, je dost manjša verjetnost, da bo nabral primerno količino hrane, ki jo bo rabil, da familijo nahrani. Po drugi strani vede zavestno, da se bo še dosti bolj matro, da bo tisto vodo prenesel, tisti 20 km gor dol, da pač lahko normalno živijo. In njema v interesu, da čim bolj še živi, ne, da se čim bolj zgoni vsaki dan. Ne. In to dosti krat ljudje pozabljajo, ko se lotijo treninga in v bistvu trening predstavlja višji cilj, kot pa kako življenje. Ampak to ne zaradi tega, ker ne bi tega vedeli, ampak je v bistvu zaradi tega, ker ima odzaj neki motiv destruktivn, ki ga hoče dati sebe preko treninga, ker ga pač drugače ne morajo, recimo. Mm-hmm. To je v večini primerov. Ne pravim, da pri vseh, ampak dost krat moraš prvi ljudi posest, umiriti, pa začeti trening. Ja, ko mi delamo z rekreativci ali pa s komorkoli ali pa terapevtskih, najtežje je skomunicirati točno to, na kaj ti zdaj razlagaš. Ne? Ker, najtežje je skomunicirati, recimo, moji stranki, recimo jaz približno ocenim, koliko je ta človek zmožen, pa pol, kaj človeka spoznavaš, ti je slika bolj jasna in potem je kar težko včasih, lej, tok pa to pa tok narediva, v fizičnem smislu, in pol večinoma, pri meni se večinoma dogaja, da ljudje pol ne glih da jamrajo, ne, ampak
recimo, da malo pojamrajo, a sem tok, a sem tok, a sem tok ponovitev, a sem tok teže. Vedno se jim zdi premalo. Ne? Ja. In pri našem delu je potem največji izziv, da jaz ljudem pol počasi, po korakih, skomuniciram, zakaj toliko malo. Točno to, kar zdaj vidva že celo uro razlagava, zato malo, zato, ker če boš redno držal to dlje časa, boš videl čez 2-3 leta, kje boš. Bo začelo eksponentno iti. Tako je. In se to je tudi glavna naloga trenera, da v bistvu posameznika vidi z druge perspektive, da ga lahko usmeri, tudi če treba drži v ravnovesju in da v bistvu opremlja z znanjem, pa dojemanjem stvari, da lahko v bistvu on svoje notranje okolje drži stabilno, ker to bo tudi stabilno njegov zunanje. No. Yeah. In to je v bistvu poglavitna naloga trenerstva, ne za kjer vajce točnaš predpisa, pa na kakšen način, ker ti se lahko vsak inštruktor naredi. Tako. V bistvu trener mora vječ na nek način širšo sliko, pa vedno dati prednost temu, da varovanca drži v ravnovesju, ne da ga zgoni do kopesa. To se lahko sami. Ja, to se lahko tudi sami naravite trenera za to. Ja. Ok, zdaj ta zadnjo točko bo vas pustila. Torej, tist, bom rekel, enega od dejavnikov, ki je tudi verjetno vplival na mojo poškodbo, je neka moja telesna drža, ki je specifična po svoje. Pa mogoče sem zdaj vmes dobil idejo, zdaj, da bi mogoče lahko še enkrat, ne, naslednjič, ki se bova dobila, šla čez to, zdaj ne skozi v kontekstu moje poškodbe, ampak v splošnem, ker ta specifika telesne drže, ki jo imam trenutno jesti, je zelo pogosta. Ja, in je tudi povezana načeloma z delovanjem nadledvičnice, ja. Pa ne samo direktno kot samega organa, ampak v bistvu nadledvičnica je vedno potencirana, prožena takrat, ko v bistvu mi smo v neki fazi stresa, to je pa tudi skrat, ko se druži z ljudmi, ful odprta komunikacija, pa tudi stresna komunikacija z nekom, ful dražljajo v okolju, tudi recimo, ko v trgovino prijate, ko ste osvetljeni z vseh strani, ful ljudi v trgovini, polno izdelkov, ne vete kaj zbrati, pa še mogoče vam kdo malo vmes zagnjavi, da grad pač ta sistem ful dela. Ne? In tudi drža, ki jo zazamete, takrat je čist druga, je bolj nagnjena s telesom naprej, razen če si bolj pasivno, se bolj omikaš nazaj, ampak v večini primerov se bolj v vojaški način postaviš, in to načemo pač sproži produkcijo hormonov nadledvičnice in posledično tudi potem se to lahko prenese na samo mišico dol preko tega, soleus pa ga strknemo preko tega. Hkrati, če vemo, da s telesom visimo naprej, nismo v ravnovesju, kar se tiče same telesne drže in dejansko so mečne mišice statično bolj obremenjene in se tudi hitreje začne izčrpavati. Kot pa, če smo mi sproščeni, pa z v bistvu težiščem na sredini stopal. Ja. In v bistvu celi mehanizem se poveže z več nivojem. Se pravi, z energijskega, samo dojemanje prostora, časa, energije, kje si, pa samih organov, kako se na to odzivajo, potem statika telesa, kako se pozicioniraš zaradi samega vpliva okolja, potem koliko znaš držati mirne misli, svoj fokus, svojo namero, za kaj si sploh tja prišel. Ja. Potem to vse skupaj se poveže tudi s hormoni, pa mislim, pač, mislim, vse v enem, samo enkrat malo večji vpliv, drugič drugo. Recimo, zašto zdaj, če boš lahko, recimo, da se jaz nisem takrat nisem poškodoval, uh-huh. bi jaz tebi rekel takrat, takrat sva tudi skup delala, uh-huh. bi jaz rekel, tadej, jaz sem začel igrati badminton, na ful intenziven način. Mm-hmm. In da bi jaz mogel zdaj tebe vprašati, če se bom poškodoval, ne, za kjer del telesa imam največ možnosti, da si ga poškodujem, recimo. Ne. In če bi ti mogel ugibati, pa če zdaj probaš pozabiti to, da sem si meč strgal, kva misliš, da bi zame rekel, recimo, pa top 3 stvari, ki bi si jih jaz, kolikor sem takrat poznal, da imam potencial, da si najprej frdirbam, recimo. Ja, z vidika telesne drže bi rekel ledveni del, L5, S1, uh-huh. L4, kar je tudi inervacija, gre za soleus od tam, uh-huh. recimo, pa meča. Vsak, ki ima nabuhla meča, ki niso stvar treninga, oziroma nabuhla meča vidiš potem, da so okrogla. Uh-huh. So lahko definirana, ampak ni pa tisa klasična definicija, bolj vitko, pa pač dve glavi zgoraj od gastrocnemiusa.
ampak so res že malo okrogla proti gležnom še, takrat veš, da pač tista mišica načeloma v statičnih pogojih ima preveč dela, zato da telo drži v ravnotežju in je pač vsak gib, ki odstopa od tistega zaklenjenega, podnarekovaj zaklenjenega položaja, pa večja intenzivnost, večja amplituda, dosti večji riziko za poškodbo, kot pa nekdo, ki pač te drže ne zavzema. Poleg tega že sama motorična kontrola iz tega vidika je zaradi tega na distalnih delih oslabljena, ker že medenica sama po sebi ne stoji optimalno in se začne iz miofascialnega vidika tenzije različno porazporeja po telesu in je pač višek na v bistvu mišicah meč pa stopala. Na kratko povedano, ne, recimo moja telesna drža, moja specifika trenutno, recimo letos je taka, ne, da sem jaz na kakršen koli, ne vem, šport, trening, v bistvu prišel že s predotrujenimi meči, ker praktično takrat smo tudi delali, recimo, ne, pa smo bili na nogah cele dneve. Jaz v bistvu že habitualno, ne, skozi dan meča so preutrujena, brez da karkoli treniram, ja, torej že samo da hodim pa stojim. Pa to je paradoks, ne. Da ni dobro rekel, ja, presta pa rekla, da meča niso bila dovolj trenirana. Ne? Tako je. Ja, niso bila dovolj trenirana specifično, to je ena stvar. Druga stvar pa je, ti, ko treniraš gležnje, ni samo to, da natreniraš mečo, kako bo strukturno trdna, pa tudi živčni sistem, kako potem telo pozicionira. Ne pravite, konc dneva se pogledati v špegl, kako stojite, v bistvu, da če ste tudi malo z prsnim delom zgrbljeni navznoter, pa iti narediti, ne vem, 10 ali pa 20 ponov na prste. Tako bo te videla, se drža nazaj poravnava, pa vse deloma neutralizira. Ravno zaradi tega, ker si živčni sistem prepriča, da je mogoče boljše statiko malinkost bolj nazaj postaviti, pa tudi aktivacija mišice je rata bolj dostopna v tej smeri. Tudi še eno stvar smo mogoče pozabila, tudi soleus pa mečne mišice so v bistvu drugo srce za telo, kar se tiče nog. Močne kontrakcije soleusa pa gastrocnemiusa, še posebej soleusa, v bistvu pomaga ohranjati krvni obtok nog nemoten, da v bistvu iz distalnih delov kri cirkulira nazaj proti srcu. Teda tisti, ko imajo krčne žile ali pa kaj podobnega, je lahko tudi to eden izmed razlogov, da pač sama meča napravlja svoje funkcije, kar se tiče kontrakcije, relaksacije. Ker če hoče meč delati kot srce, mora narediti kontrakcijo, pa relaksacijo, pa kontrakcijo in relaksacijo. Če pa ti non-stop s telesom visiš naprej, može večino časa samo kontrakcijo, pa nič relaksacija, kar tudi pomeni, da so gibi počasni, pa ne koordinirani. In potem, ko priješ v neki šprint ali pa kaj takega, se ta koordinacija še bolj poruši, oziroma pač mišica niti ni sposobna tega prevzeti, ker tekom vsakodnevnega življenja niti teh položajev ne zavzema, oziroma ne živčni sistem jih ne koordinira optimalno. Evo, vidiš, lej. Zanimiv, ne. Tako da, to imava lahko mogoče naslednje, če v bistvu lahko obdelava ta moj tip drže, pa v bistvu greva lahko čez to, od recimo od gležna gor, pa medenica, pa potem hrbet, pa kaj se zgodi zgore, pa recimo, kaj lahko k temu prispeva, pa potem kako lahko to dejansko zadevo začnemo reševati skozi vaje in tako naprej. Ne? To lahko okay. Mogoče... Bi bila dobra zadeva. Ja. Ampak ja, že generalno delajte več spodno prste, sploh tisti, ko sedite. Ja, no se to bo, točno to, ja, se to bo omenila, ker to je v bistvu ena izmed najbolj dolgočasnih vaj, ne, ampak dejansko... Za zdravje, mogoče ena celo bolj pomembna. Ja, no pa tudi dejansko potem tudi razne te zelo blage takalne vaje, poskokci in tako, to je v bistvu, torej, iz stališča, se tudi na primeru recimo badmintona, ne? V bistvu, to si lahko predstavljaš na tak način, ko če... Si kdaj gledal kaka plemena, recimo, ne vem, afriška ali pa južnoameriška, ne, ko imajo obredne plese, ko v bistvu, ne vem, imajo kake formacije, v bistvu tisti tempo pa intenzivnost po skokcu, ko so lahkotni, pa v bistvu v ritmu. To je najboljša varianta za v bistvu trenirati osnovno funkcijo telesa, da je prožno, lahkotno, hkrati pa dovolj stimulirano, da pač časoma napreduje. Tudi en zanimiv primer je, če gledamo zdaj sodobno ogrevanje, pa kako se je Maradona recimo se greva, ne? Maradona ne vem. Maradona recimo je plesal po igrišču, pa kako je vragolije žogo delal, pa take stvari, ne? Aha. In je v bistvu tisto spontano intuicijo, pa take stvari, dosti bolj močno zbudil, kot pa zdaj recimo neki moderni igralci, ne? Zdaj dobro, ni dobro rekel, zdaj, da to malo nakladamo, ampak on je v bistvu igral tisto igro s srcem, ne? Pa dušo dobesedno, ne? Zdaj pač sodobni igralci so pa narekovali že malinko stroj na nek način. Ni tiste igrivosti več, ampak je bolj stvar sistema, pa taktike, pa v bistvu bolj vojskovanje, kot pa sama igra.
Igra je pomembna tudi pri odraslih vrhunskih športnikih, ja. Če se da dobro implementirati to ja. Zlato. Ja, v bistvu, kar jih sprosti, naredi igrive, pa te druge vidike percepcije odprave. Mm-hmm. Ja. Dobro. Te vas zdaj še v bistvu za konec še malo čez čista rehabilitacijski postopek, ki je v bistvu pri meni bil zelo podoben klasičnemu, a je tako nekak na nek način. Jaz recimo, če gre čisto od poškodbe naprej, jaz sem fasil poškodbo. Za prvi postopek, kaj smo takoj ta prva stvar, kaj narediti je, v bistvu zadevo malo hladiti. Ja, v bistvu tisti ROIS protokol recimo, če točno ne veš kaj je, še vedno boljše je, da skladiš, narediš kompresijo, pa nogo dvigneš nad nivo boku ali pa nad nivo srca, če je možno, da se pač oteklina ne nabira preveč ali pa hematom. Da ni pol podobna zgodba, kaj recimo prvo mnogo tašo. Če bom zvečer nogo dvignil zrak, je obvezo, pa skladil, je zelo mala verjetnost, da bi prišlo do take otekline. Mm-hmm. Je pa res, da mogoče celo boljše se tisto izrazilo, ker bi lahko imel skrit hematom nekje noter, pa bi mogoče še kak izter nekje ostal, pa je lahko v krvni obtok prišel. Aha. To, pač to je, ampak dobro, ta specifika. Potem, tako kot smo prej omenili, si imel zelo močno travma, odziv. Ne? Mm-hmm. Se pravi, smo v bistvu pod narekovaji travmatski refleks umirila, da je v bistvu tvoja podzavest prepoznala, da to gibanje, oziroma da tvojo nogo obremeniti ni tako nevarno, kot si ti sprva dnevo. Pravi, v bistvu na nek način preko gibanja zbrišeš podzavestni vzorec straha pred obremenitvijo noge in krati tudi motoriko skoordiniraš, da takrat, ko se ti odločiš, da si upaš topi, da dejansko lahko nogo porabiš, ne da šepaš. To je doskrat prisotno pri nekom, ko je bil po operaciji kolena ali pa imel gips na nogi, pa samo eno nogo obremenjeval, tudi rabi skoraj en mesec, da začne normalno hoditi. Mm-hmm. Da pa s takimi vami lahko pač to pospešiš, da znotraj enega tedna lahko koordinacijo nazaj osvojiš. Ne? Mm-hmm. Potem dalje smo šla... Čak, da veš še tle ostati še bolj pri začetku. Dan, dva recimo hlajenje, čisto tako, da malo vidiš, kaj se ti viš, pa, kaj se dogaja, pa spremljaš, če pride do kakšnega hematoma. Pri meni je bilo zelo zanimivo, ker sploh hematoma ni bilo. Do hematoma je prišlo že daj. Mislim, da je bil ponedeljek, pa midva se potem dobila v sredo, torej čez dva dni. Takrat smo v bistvu, nisva delala sem na mečih. No, si tudi sistemsko si me dejansko probal sprostiti ta travma odziva, je tako? Ja, pa za cirkulacijo, pa čez celo telo, da se stvar hitreje tako, rešuje. Pa potem sva tudi obremenila pol to nogo. Recimo, to je bilo še... To je bilo dva dni po poškodbi, je bilo še zmer tako, da je bila moja noga konstantno v krču, že malo razbolena. Hematoma ni bila, bila je pa mislim, da je že malo nabrekla, se ne spomnim točno. In sva v bistvu takrat v sredo postopoma si ti v bistvu počas poskušal to nogo obremeniti, pač bilo je zoporno pa boleče pa tako naprej, ampak... Se smo izometriko naredili. Tako, izometrično, statično so poskušali obremenjevati, pa rahlo ekscentriko so malo poskušala takrat šele prvič, da sva videla. Potem je pa, v četrtek je bilo vse v redu, v petek je prišlo do minimalnega hematoma. Uh-huh. Takrat, ne, to je bilo še isti teden, zdaj to je bilo mogoče lahko posledice srede, ni nujno. Ja, lahko je tudi bilo, da recimo bil nabran hematom, pa se ni na površje tako. Spravo. Zdaj pa, če ti držiš izometrično kontrakcijo, znotraj mišičen pritisk zelo močno, mislim, zelo močno se pač poveča, napram temu, da je mišica v mirovanju. In bi se lahko hematom stisne malo bolj na površje, ne? Mm-hmm. Če je površinska poškodba mišica. Zdaj, če je bila ful globoka poškodba noter, pol hematoma ne bi bila ven spraviti. Ne? Zdaj, kar je pol pomembno, zdaj za primer, tako kot je bilo pri meni, ni bilo neke hude natrganine, hematoma praktično skoraj ni bilo. Je zelo pomembno povedati, da se, ne, da se to zadevo ne hladi potem en teden, ne? Ja. Ampak da se mogoče prvi dan, drugi dan, da si bolj preventiven kot ne zaradi hematoma. Potem pa v bistvu ravno kontra, ne? Potem se pa splača zadevo gret. Ja, če že sploh, če je taka poškoda, da se ne moreš gibati, ne? Je vrejo, da pač ali na hitro podhladiš, da se mišica potem sama zagreje, pa pač ogreješ z zunanjem dovajanjem toplote, da pač tisti spazem, ki je v mišici, da se začne sproščati, da prije več sveže krvi, krvnega obtoka, pa tudi da limfa gre hitreje v stran. Zato, da se pač proces regeneracije lahko hitreje sproži. No. Kaj pa knajpanje recimo? Knajpanje tudi. Meni recimo čisto osebno mi je knajpanje najboljša varianta. No. Uh-huh. Ker pač itak manipulira živčni sistem na nek način, hkrati posledično se žile, ože, pa krče, vazodilatacija, vazokonstrikcija, v bistvu odzivno živčnega sistema pa krvožilnega sistema držiš na nivoju, hkrati pa
tudi če se to dogaja, tudi tisti spazem znotraj mišice dosti hitro lahko popusti. V bistvu metoda, ki te skoraj nič ne stane, pa praktično, pa tudi za vsakodnevno, pa vsaj enkrat tedensko prakso je zelo priporočljiva za pač zdravje. Sploh življa v spodnjih okončinah. Pol recimo so tudi tisti, ki ima možnost, pa Volor se potem lahko poslužuje tudi kakšnih recimo sploh infrardečih san ali pa kaj podobnega recimo. Ja, kako, če vidiš, da spazem ne popusti, kar je doskrat pri mečih zelo trdovratno, še posebej Soleus, se potem še lahko gre za kako infrardečo lučko ali pa infrardečo savno, da pač pride toplota še malo globje v strukture, pa pomaga sprostiti samo cirkulacijo tam. Tudi v kasnejših fazah okrog same poškodbe, ne direktno na poškodbi, so priporočene kakšne manualne tehnike ali pa vsaj malo masaža tistega predela, da pač prva stvar je, da omejiš oteklino, druga stvar je, da v bistvu spastični odziv in živčnega sistema in mišice probaš toliko dalje zregulirati, da dobiš mišico nazaj pod samovoljno kontrolo. Če ti hočeš, da se noga sprosti, da se sprosti, če hočeš, da se napne, da se napne. In takrat, ko dosežeš to, tudi bolečina ponadi zgine, ali je pa vsaj za 60-70% manjša. Mm-hmm. Ampak takrat spet moraš imeti pamet v glavi, mislim v rokah. Če boš takrat, ko je bolečina že popustila, šel spet teči, pač ne moreš reči, da je nekdo slabo s tabo delam, pa še ti butec. Pač vedno, ko prvi začutiš, da je stvar ok, še ni dan, da bi začel. Ja. Je še vedno boljše kakaj tedna, ali pa vsaj par dni počaka, da se vse skupaj sede, da tudi vidiš vsakodnevnih situacijah, kako se obnaša, če ni bilo nobenega čudnega dogodka, da bi te mišica opozorila ali pa noga. Uh-huh. Takrat veš, da mogoče lahko postopno začne zadevo stopnjevati. Uh-huh. Na začetku recimo statika najboljša recimo za začetek. Tudi Za samo statiko načeloma nimaš kaj narediti, ne? Tako, ne moreš... Pač v bistvu znotraj mišični pritisk je, ampak da je pa tkivo cefral ali pa dalje natrgal, če ne nazaravno daš še breme pa na silo tišiš izometriko, nimaš kaj narediti, ker bi se vsak korak ali pa stik s podlago ima večji sunek sile kot pa čisto tako. Izometrika. Ja. Pač to podnarekuje trutliziher metodom. Ja, točno to. Sicer po občutku je zelo zoprna, torej ja. Boli, no, ene boli, ene ne, mene boli, ker svi. Zdaj, zakaj smo mi dva recimo delali, ne? Eno je pač to s hematomom, drugo pa je, zato ker če ti žučni sistem stimuliraš, da mišico napne, čim bolj, je potem avtomatski mehanizem, da ko ti to sprostiš, se mišica še bolj relaksira. Kot pa, če bi ti hotel samo zavestno relaksirati. To je podobno kot PNF metode raztezanja, recimo. Ja, ja, ja. Samo s tem, da mi pač nismo direktnega raztezanja uporabljam, ampak si ti samo za svojo nogo v zraku dinamičen obseg giba probo povečati. Ne. Je pa res, da ni pa primer, da je to še statično raztezati, recimo, v tej fazi še. No, to je čist minimalen raztezek, samo tako, da se njena formira brazgotina. Tudi to je, ja, če takoj gremo v izometrični pogoj mišice obremenjevati, se v bistvu vlakna poravnajo oziroma penacija mišice ostane primerna. In to pomeni, da tudi tvorjenje brazgotine lahko dosti manjše, pa tkivo kasneje v poteku rehabilitacije ima dosti boljše vlastnosti za ponovno adaptacijo pa prenašanje sil, kot pa če bi mišice samo pustil v mirovanje. Tudi, da malo moram biti tudi včasih oziroma smo se trenutno, ker se mi zdi dosti oddaljili od narave, sicer se vse skupaj malo vrača. Pač ne vem, če bi bil v sred narave, verjetno ne bi čakal, da ti ne bi mnogo zmasira, pa je v zrak držal, pa povil, pa ne vem, kaj se naredil, ker verjetno ne preživa naslednjih par ur, ne, vse naslednjih par dni. In pač telo, jaz verjam, da ima telo mehanizme samo ohranitve pa zdravljenja, samo pač do določene mere jih je treba stimulirati, seveda pa ne pretiravati. Če samo pasivno čakaš, ni nič. Ja, točno to. Ja, pomembno je, pri teh netrganinah, če ni sploh, če nekaj hužega, pa tako, da se res čim prej, ko lahko obremeni, ampak seveda s pametjo, ne, pa ja. Progresivno. Da se ne čaka en teden ali pa dva tedna, recimo, ne, kakšni ja. Ponovat pol lahko s tem dejansko škodo naredijo teden ali pa dva tedna, ne dela nič. Ja, niti noge ne obremeni, ker ja. Pač ne upa, ne. To je v bistvu skoraj najslabše, ko lahko narediš. Ja, to je v bistvu najslabše, ko narediš, ker posledično pol prije še sakrokalni sklep lahko, ali dve velike pnice pač ja. Ne pri vseh, ampak pri tisti, ki so pa bolj gibalno aktivni, pa bo hitro opazili, da po tisti poškodbi stvari niso več take, kot so bile prej. Pač moraš kar fejs delati, da to nazaj zbalansiraš. Evo, ja, no se to pa v bistvu to, pa samo iz tedna v tedna zadevo stopnjuješ in dodajaš. Od
torej, no, to je pomembno, da v bistvu skozi te osnovne gibalne vzorce tudi zadevo stimuliraš, kot je hoja, da se čim prej v bistvu odvadiš šepanja, to so te klasične stvari, pa potem seveda izvajaš vadbo za moč, propriocepcija, skratka nekaj zelo klasičnega, pa potem, kaj še sem hotel povedati, a ja, pa ko lahko postopoma začenjaš nežno uvajati neke vrste ne glih pliometrijo, ampak pač reaktivne stvari, tako je. Moče celo koordinacijsko lesta za začetek. In v bistvu je po moje zelo dober predlog, če recimo poskusiš, prvič si vzameš ne minutko, dve nežno recimo, se ni nujno, da dejansko se odlepiš od podlage, prvič lahko dejansko samo se zibaš malo hitrej, pa potem, ok, rečeš v redu, pa naslednji dan vidiš, kakšna je reakcija, ali pa mogoče že zvečer, ne? Ja. Če vidiš, da je reakcija pretirana, mogoče si, ok, mogoče se malo preveč, pa bom naslednji dan malenkost manj, pa potem vidiš, torej vsak sprot ocenjuješ zvečer, ja. pa naslednji dan načeloma. Pa tudi načeloma, tega ne rabiš jemati kot neki resni trening, ampak kakorkoli, doskrat je že tudi dovolj, da samo greš na sprehod, pa malo vmes potestiraš, pa vidiš, kako se telo odziva. Pa ja, v prvih nekaj tednih lahko malo bolj stopnjuješ zadevo, ne zdaj, da če gledam stopnjevanje iz tega, da se v čistem mirovanju, pa da priješ do hitre hoje, je večja progresija, kot pa greš iz hitre hoje v počasni tek. No. Tako je. Tak da potem, ko priješ enkrat do teka ali pa daljših razdaljih hitre hoje, je pol pametno, da ne vem, 2-3 tedne tisti nivo držiš, pa potem komaj nadgradiš obremenitev. Ker če potem vsaki teden spet stopnjuješ, potem narediš podobno napako, kot si ti naredil, ko si se v bistvu poškodoval na koncentratiranju. Točno to, ja. Krat je pa še fajn, da malo zanaliziraš, kaj se v glavi dogaja, takrat, ko prije do tega, za nazaj, ne. Tako, ja, ja, da se kaj naučiš iz tega. Ker naslednjič, ko se zalotiš, je lahko to upozoril znak, da je treba nehati. Res je, ja. Ja, sej, suma sumarom je potem se zadeva tako spletla, ne, da sem jaz, mislim, da kako je že bilo, zadeva je pošla zelo dobro skozi in sem jaz, mislim, da v roku... Samo pa že odbojko igrali. Odbojko smo igrali, daj že, ja, v en, ja, en mesec, to tri... To avgusta. Ja, mislim, da ta četrti teden po poškodbi, ja, nekaj tazga. Kot tretji, ali pa sred četrti, ali pa nekaj. Takrat sem prvič odbojko igral, pa v tistem tednu sem tudi prvič potem spet badminton, ampak ne z istim soigralcem, ampak soigralko. Da je bilo treba gledati, da ne bil soigralec, mi če kdo. Ja, ja, ja. Šesti vzrok. Dojemanje nasprotnika. Ja, točno to, ja. To so pa pol že ja, čist druge stvari, ja. Ja, no vse je čist legitimno, ne? Probaš. Borba z ego. Ja. Ja, jaz sem tudi badminton, valjda, na easy pa tako naprej, pa s punco, pa tako, da sem stestiral, če lahko malo. Zakaj sem šel pa badminton? Zaradi tega, da sem lahko bi šel samo jogging, ker sem ga že delal, pa kakšne vajce, ampak sem šel prav z namenoma badminton čist zaradi tega, da vedel sem, da se bom lahko tok nazaj držal, da niti približno ne bom spretiraval. Ja, pa ampak, da... svojo punco sem nam še živl. Ja, tako, čeprav rajiš. Pa po drugi strani, da tudi psihološko, ne, da greš skozi neko igro, pa da lažje tudi strah zgubiš potem. Ja, tudi športniki, recimo po poškodbi, vedno je prvo tipanje terena, malo probaš, malo ono, praviš nekaj sproščene okolje, ostati brez tekme, tekmovanja, pritiskanja, bolj počasi pač to gradiš. In najbolj pametno je, da to gradiš do glavne tekme v sezoni na taki način. Ampak vmes pa je pač doskrat težava, da nas pač čustva, interesi, karkoli prevaga, da malo bolj stisnem na gas, kot bi lahko. Ja, točim to. Ja, super, evo, lej, jaz mislim, da sva šla okvirno čez vse, se sva bila kar pol na konc dolga, ne, itak. Tako, tak se mi zdi, da sploh tisti, ki delate z ljudmi v vadbenem rehabilitacijskem režimu, pač to so neke klasične stvari, zelo pogoste stvari, no, in zato so rekla, da bova par stvari povedala izven čisto povsem klasičnih pa mehanskih, no, ja. Ampak da se v bistvu malo dotaknemo tudi drugih stvari, ja, ki je dejavnik vzmernilik. Ker če mehansko pa enkrat, potem je zelo veliko verjetno zelo mehansko, ne. Dobro, odvisno tudi od športa, če se pa to zgodi 2, 3, 4, 5 krat, je pa ponavadi treba začeti razmišljati, ali je situacija tista, ki privede do tega pa način gibanja, ali je v bistvu percepcija situacije pa pol generiranje gibanja. Ne? Ja, ja.
Če se ti ene nista poškodila. No. Ali pa če recimo, si imel Linci von, recimo, ne? E, tako ja. Poškodovana kolena nastop, ne? Ja. Zakaj? Zaradi tega, ker se na glavo metala dol, zakaj se na glavo metala dol, pa samo ona ve. Na koncu je še vedno hotela zmagati, pa telo verjetno več ni bilo sposobno zmagati, ampak ona je pač hotela iti čas vse. Mm-hmm. Je pač en taki tipičen primer, kjer lahko vidimo to, kaj lahko v bistvu percepcija situacije naredi, v bistvu kak je končni rezultat v fizično telo. A ima tlek je zraven tudi kakšna, kako bi ti mu rekel, ameriška mentaliteta? Cel. Mogoče. Mogoče športna delamo, ameriška, no, tako bom rekel. Ja, načinom, oni so kar ameriška, ja, je zelo, po eni strani vrejo, ker ti daje optimizem pa upanje, ja. Po drugi strani pa pač iz atletskih izkušenj, koliko naših atletov je šlo tja, pa koliko se je nazaj dobri vrnulo, aha, je pa bolj slabo. No. Zaradi tega, ker slovenji samo trenerji, mislim, da imajo dost znanja že v osnovi, pa dost občutka, ker imajo mali bazen tekmovalcev. In pač moramo preudarno z njimi ravnati, če hočemo na koncu imeti vse kakega vrhunskega. Pač oni imajo tam par tisoč ljudi, ki so lahko enako vrhunski kot teh 10 naših. In pač tam gremo, sistem je, cepamo sistem, kdo preživi, preživi, kdo ne, ne. So se tudi to že zboljšalo, ne? Uh-huh. Ker drugače ne bi bili več konkurenčni, ampak ko je primarna selekcija tam od 14. pa do 18. leta, pa načemo je na taki način. Ne? So tudi veliki nogometni klubi. Nima svoje selekcije mladinske, oziroma mladinske že ima, ker pokupi z ostalih klubov, ampak razvojni klubi, kjer je delal z igralci tam do 14. leta, 12. pa bolj manj pač potem ostane brez igralcev, ampak oni naredijo ta glavno delo, da ta veliki klubi lahko te igralce potem obremenijo na polno. Mm-hmm. Kar pa tam, ki so veliki klubi, načeloma z mladimi nekaj ekstra kakovostno ponovanje dela, redko kje, no. Ja, če bi imeli svojo zaledje igralca, ne? Ja, ja, ja. Ne da kupujejo celi svet, ne. Ja. Ampak ja, dobro, to je druga tema. Šport je super, ampak treba ga je znati sejiti, ne. Jo. Na konc koncu. Ja, cool. Tako vsako stvar. Ja, super, to je to za danes. Pa se slišimo, vidimo naslednjič, a ne? Jo.